Pozdravljeni v podcastu iz Centra Gol. Oddaja namenjena vsem, ki želite nogomet spoznati poglobljeno in strokovno. Igor Inace bo v center postavljala goste z področja nogometa in športa nasploh. Najbolj razširjena igra na svetu je veliko več kot le zmaga in poraz. Vabljeni, da z nama spoznate vse, kar nogomet ponuja. V primeru, da so vam oddaje všeč, vas vabimo, da nas šečkate in sledite na vseh pomembnih podcast platformah Spotify, Deezer, Google Cast, Apple Podcast, TuneIn, ter na Facebooku, YouTubeu in nam pomagate, da bo oddaja še boljša. Vaši všečki in število sledilcev je za nas ključno. Hvala vsem, ki nas sledite in nas še boste. V tokratni oddaji pa bi pozdravil dr. Zdenka Verdenika, našega prvega selektorja, enega zagotovo zaslužnih trenerjev, da je naš nogomet, slovenski nogomet danes tu, kjer je. Upajmo, da še vedno v vzponu, tako kot je bil nekoč z vami, Zdenko. In zahvaljujemo se vam vsi skupaj, ki sodelujemo v tej oddaji, da ste naš center današnje oddaje in da bomo poskušali skozi ta pogovor zabiti čim več strokovnih in zabavnih golov. Lepo zdrav. Lepo zdrav. Lepo zdrav tudi z moje strani. O, se upravičujem, zdrav Nace, tudi tebi. Ste pozdraviti, ampak vse ok, ne? Vse ok. Vemo, da si tu. Tako, točno to. Moram se podudljati. Tako kot smo se že prej pogovarjali, Zdenko, bi lahko, glede na to, da je vaša pot res zelo plodna, zanimiva, kaj bi bil v resnici tako v kratkem od svojega otroštva pa do danes izpostavili najbolj? Ja, dober dan, torej dober večer vsem, tudi vama, Igor in pa Nace, pa tudi vsem poslušalcem, ki jih zanima nogomet. Najprej bi moral popraviti, namreč jaz nisem prvi selektor, jaz sem drugi selektor, prvi selektor je bil uradno postavljen Bojan Prašnikar, jaz sem prišel pa za njim. Kar se pa seveda moje poti, nogometne poti tiče, moram reči, da je najmanj kaj, da je bila zelo specifična, mnogo drugačna kot pri drugih, namreč šlo je za povezavo na eni strani med nogometom kot igralec, kot trener in pa stroko, teorijo, znanostjo. To pomeni, to je izredno težko uskladiti, ampak jaz sem nenehno želel, da bi deloval na obeh področjih. Že kot otrok pri branju časopisa v Mariboru, ko sem bil star 16 let, sem opazil profesorja Branka Eznarja, ker je imel določene intervjuje ali pa komentiral njegove tekme Olimpije in sem dejal, no, nekaj takega bi pa jaz tudi v življenju rad delal. Nogomet sem začel v Mariboru, v nogometnem klubu Mariboru kot igralec z 12 leti, preživel do mladinske vrste, kjer sem imel srečo izredno dobrega trenerja, to je bil Teo Vidic, ki se je sistematično in strokovno pripravljal na treninge. Jaz sem že takrat zapisoval treninge in me ta stroka te tudi že zanimala. No, v Mariboru sem tudi obiskoval srednjo šolo za telesno vzgojo, torej sem bil že takrat obrnen v šport. Še prej pa moram reči, da sem živel v Pekrah, tiste zgodne mladost, ker je bila moja mama učiteljica in ker smo stanovali v šoli in na podstrešju sem našel šolo, torej žogo, smučke in tako naprej, torej neke športne rekvizite in od takrat naprej, že s tretjim, četrtim letom se jaz nekako sem se ukvarjal športom. No, ko sem prišel, potem sem se odločil po končani srednji šoli za telesno vzgojo v Mariboru, ki je bila dobra pripravljalnica za fakulteto za šport. Sem šel torej v Ljubljano in sem nadaljeval nogometno pot kot nogometaš pri Svobodi, ker me je treniral gospod Nadenovič, ker sem ponovno nekoliko napredoval. To je bila Slovenska nogometna liga, to je bila takrat tretja nogometna liga, ki je bila morda nekoliko slabša, kot je danes naša prva liga, ampak morda samo za nijanso. No, na fakulteti pa sem seveda spoznal z teorijo,
spoznal sem se stroko, znanostjo kot študent, profesor je bil profesor Branko Ezner in seveda je bilo to zame izredno zanimiva zadeva, kajti resnično sem se poglabljal, bil sem odličen študent, moram reči, da sem sprejemal zadeve z odprtimi očmi in ušesi. No in na osnovi tega sem potem končal, po končanem študiju sem se preselil v Maribor za 2 leti, ker sem igral v drugoligaškem moštvu Železničar Maribor. To je bilo moštvo, ki je bilo več ali manj sestavljeno iz domačih igralcev in bilo praktično edino, ki je z domačimi igralci uspevalo nekaj let igrati neprekinjeno v drugoligaškem jugoslovanskem nogometu. No, potem je na povabilo profesora Eznera sem dobil vabilo za asistenta, to pomeni sodelavca na fakulteti za šport, kjer sem seveda moral potem preiti študij magisterija, študij doktorata, ob tem sem torej vodil vaje na fakulteti za šport, ob tem sem se že vključeval v šolanje trenerjev za najnižje nazive, od naziva C naprej, tako da sem bil nenehno povezan torej na eni strani z poučevanjem v praksi in pa druga stvar z poučevanjem študenti, ker ni bilo najlažje najti razliko, kajti študenti so le bili glede izobrazbe enostopno više, dočim šolanje trenerjev so bili pa zelo raznovrstni, od strokovne 3-letne izobrazbe, pa tudi do visoke izobrazbe. Pa vam je v tem času še, v bistvu ste še vedno shajali, da ste in igrali in upravljali vse te stvari? Ja, v tem času sem potem še igral v Slovanu in v Slovanu tudi prvič prevzel vodenje nogometnega moštva, to je bilo tretji jugoslovanski ligi, to je bila prva slovenska liga, no in tam sem začel kot trener. Ko ste bili stari takrat, pri katerih letih ste prevzeli? Takrat sem bil star 28 let, ker sem pač nosil očala in sem imel probleme z vidom in sem nekako prenehal z igranjem. Moram pa reči, da sem bil še nekaj let prej začel kot trener na Svobodi z mlajšimi starostnimi kategorijami, ker sem imel tudi šolsko športno društvo. No in v tem moštvu je bil tudi Židan Grega, no in pa tudi Bučar od teh bolj poznanih sedanjih športnikov, tako da sem začel najprej z mladimi, potem s člansko ekipo Slovana in istočasno upravljal svoje zadeve tudi na fakulteti za šport. To meni poskušal sem oboje nekako usklajeno delovati, čeprav sta to dva poklica, eno je biti profesor ali pa asistent, pa poznaje tudi profesor na fakulteti za šport, druga stvar je biti pa praksi trener. Tako da je bilo to, moram reči, zelo naporno, ampak je mene nekako vezalo. Seveda, potem je prišlo do teh trenutkov, da sem torej poskušal v praksi kot trener, zato ker učiti druge o nečem, kar sam nisi poskusil, je zmeroma zelo težko. Potem dobiš seveda naziv teoretik, jaz sem ga tudi kljub vsemu, da sem delal v praksi, tudi dobil v praksi, tudi od nekaterih, da sem čisti teoretik, čeprav nisem bil. Ampak sem kljub vsemu potem v praksi torej dobival te informacije, ki so bile zelo pomembne, ampak ta pot je bila drugačna. Namreč, če primerjam to zadevo z bivšim dobrim nogometašem, ki je po končani karieri končal naprimer naziv šole za naziv trener C. In če se primerjam sebe, ki sem v začetku končal fakulteto za šport, poznaje tudi magisterij in poznaje doktorat. In ko sem jaz prišel pri delu z moštvom, sem imel večje probleme, kot jih je pa imel naprimer ta fant, ki je imel samo izkušnje v praksi kot igralec, pa z minimalnim teoretičnim znanjem. Seveda sem jaz potem vsrkaval te praktične izkušnje, kajti vedel sem, da moram čim več se zanimati v praksi, poglabljati, analizirati, poskušati, iskati prave vaje, analizirati tekme, kje so slabosti, kaj je dobro, kako naj moštvo napreduje. No in tukaj sem jaz potem tudi
skozi to prakso in teorijo prišel do nekega nivoja, da sem lahko potem malo bolj suvereno in samozavestno nastopal pred igralci. In... A lahko tu je vseeno vprašanje, vseeno postavim. Ja. Zdaj, če mi primerjamo, se pravi, nivo, kjer ste vi igrali, ste v resnici morali vsak dan trenirati, če ste želeli ja. Nastopati. A je bilo takrat, a so bili takrat treningi toliko drugačni ali je bil študij toliko drugačen, da vam je to v bistvu se omogočilo? Ker danes jaz si ne predstavljam, da bi nekdo bil na bolonskem programu, pa še ob tem v bistvu igral nogomet. Ja, takrat je bilo to mogoče. Predavanja popovdne so bila redkejša. Mi pa smo bili v bistvu pol amateri v nogometnem klubu Svoboda, pa tretja liga, to je bila prva slovenska nogometna liga, to smo bili pol amateri, igrali smo, torej zato smo dobivali dnevnice oziroma dobivali smo potne stroške in pa hranarino, pa neke manjše premije. Nismo igrali zaradi denarja, zato ker je bilo to malo in od tega se ni dalo živeti. Ampak ker sem jaz imel tudi štipendijo, pa nekaj dobil od staršev, pa sem lahko od tega potem tudi seveda nekako živo. Ampak je bilo drugače v resnici takrat. Ja, pozneje so se zahteve na fakulteti povečale in je bilo tudi večje število študentov in je potem zelo pogosto prišlo do študija oziroma do predavanj tudi popovdne. Tako da so mnogi nogometaši potem seveda niso imeli možnosti, da bi delali oboje. Ja, ritem, v bistvu, tako v nogometu kot na fakulteti je postal kasneje precej bolj intenziven. Ne? Točno. In danes je tudi nekaj takega, tako da v bistvu profesionalni nogometaš pa praktično sploh ne more študirati in tudi takrat so bili nekateri poskusi. Vem, da se je Vili Ameršek upisal tudi na fakulteto, pa je nekaj časa vzdržal, pa potem ni. Profesionalni nogometaš, praktično nobeden, ne da bi se jaz spomnil, da bi končal fakulteto in istočasno igral profesionalno, naprimer pri Olimpiji ali pa pri nekaterih dugoligaških klubih v Ljubljani ali pa Mariboru ali pa Celju, Velenju in tako naprej. Kako se pa pol zanesla od prvih trenerskih izkušenj naprej po tem pot? Vsej imate zelo bogato trenersko kariero. Ja. Jaz sem potem, torej jaz sem čutil, da bi bilo nekje v Trbovlah ali pa v Zasavju nek prostor, kjer bi jaz morda lahko bil uspešen, glede na to, da so tam zelo enostavni, preprosti ljudi, da z njimi nimaš nekih večjih problemov z motivacijo in če imaš kakor tok humane, urejene medčloveške odnose in če ponudiš stroko, da bi se dalo kaj narediti. No, finančno je pa takrat bilo dosti kvalitetno zaradi tega, ker je Rudnik bil res zelo močen. Ne? To je zelo podobna ja, zgodba bila tudi v Velenju. Ne? Rudnik je bil kar dosti močen, ampak predtem, torej, gospod Petrič, je bil takrat predsednik kluba in pa tudi direktor, inženir Petrič, pardon, in pa direktor cementarne, je stopil z malo kontakti in jaz sem mu rekel, da bi zelo rad, ampak da imam vmes prej še trenersko šolo oziroma vabilo, da lahko kot gost obiščem enoletno šolanje na nemški trenerski šoli za nogometne trenerje in da se bom vrnil čez eno leto in da bi takrat pa seveda pristal. In jaz sem po enoletnem povratku prišel v Trbovlje in potem prevzel moštvo in moram reči, da se moštvo izredno popravilo, izredno napredovali so tudi posamezniki, čeprav razmere za trening niso bile najboljše, imeli smo eno igrišče ali pa neko pomožno igrišče, ki je bilo zelo pogosto pod vodo, ampak jaz sem rekel sam pri sebi, če se že vozim Trbovlje in če že izvajam treninge, bom treniral tudi resno in bom se na vsak trening pripravil in če bodo najslabše možne razmere v blatu ali pa če bo tudi malo igralcev na treningu, kar je tudi bilo včasih, bom se seveda pripravil in imel različne možnosti za treninge pripravljene. No in s tem, ko sem nekako tudi vlekel celo zadevo ob pomoči inženirja Petriča pa tudi nekaterih funkcionarjev, moram reči, da smo ekipo dvignili, ekipa je bila v prejšnjem letu na 8. mestu,
No in naslednjem letu je bila ekipa prva in smo se potem na osnovi tega uvrstili v prvo jugoslovansko ligo, kjer je pa seveda razkorak med slovensko nogometno ligo in pa drugo jugoslovansko ligo izredno rekel, velik. Zato so imela slovenska moštva skoraj da nobene možnosti, da ostane v ligi, razen nekatera moštva, kot so Maribor, kot so je bila tudi Rudar Velenje, ki pa je bil nekako organiziran na višji profesionalni ligi. To je bilo nekaj časa tudi Ljubljana. Ampak mene je doživel, jaz sem tukaj doživel prvi šok. Namreč, jaz nisem tako dobro poznal jugoslovanskega, torej nogometnega prostora in pa tudi nekulturnega prostora. Kajti takrat je ni bilo to govora o Balkanu in o kulturi, ki je znotraj Balkana. In tu je mene motilo to, da sem spoznal, da, je, da so sodniki izredno, bi rekel, ne bom rekel nepošteni, ampak da so zelo nagnjeni za sojene, za domačine, ampak seveda tudi mi smo bili domačini, vendar so bile tukaj neke starejše povezave med klubi in sodniki, ki so sodili pač za, na tak način, da je naša ekipa, ki je bil nekako začetnik in outsider, čeprav Rudar Trbovlje je že tretjič se uvrstil v drugo jugoslovansko ligo in ampak to, ta korupcija sodnikov, dogovarjanje tudi z nekaterimi igralci znotraj klubov, dogovarjanje med upravi moštev o rezultatih tekm, to me je vrglo iz tira in sem bil izredno razočaran. Seveda ni bilo to, ni bila to vsaka tekma, bile pa so tudi te tekme prisotne in sam pri sebi sem razmišljal, je pa, zakaj pa jaz študiram, zakaj se učim, zakaj dobijam neke nove informacije, se trudim, če pa je tekmo odločajo torej, na drugi ravni. No in jaz sem takrat poimenoval ta kulturni dogodek ali ta način, rekel, ker je tudi korupcija prisotna, čeprav moram reči, da so vsi treneri delali dobro, da so morali dobro trenirati, da se je igral dober nogomet, ampak bila je pa prisotna korupcija preko sodnikov. Meni je padla ena zadeva, ko ste čisto na kratko omenili, pa mi je zelo zanimiva, to, da ste šli v bistvu za eno leto v tujino, v Nemčijo, ne, na, v bistvu na neko izmenjavo oziroma prakso. Ja. Pa se mi zdi to zelo doprinosna stvar, ki jo jaz recimo bi pogrešal oziroma pogrešal mogoče v današnjem delovanju recimo nogometne zveze, da bi bile organizirane torej čisto na ravni zveze v sklopu tega izobraževanja večkrat, da bi se lahko ena skupina mladih trenerjev odpravila recimo za par dni k nekemu trenerju, ali je to slovenski trener ali pa v nek večji klub, pridobiva te izkušnje, ne, in se navajati mogoče tudi malo na delo v tujini in spoznavati to. Se mi zdi zelo dobro, kako bi tudi vi rekli, da vam je to dalo izkušen za, oziroma znanja za potem kasnejši razvoj. Ja, stvar je tem, da študij, torej ta možnost tega študija, ki sem jaz imel, je bila preko štipendije, ker sem bil asistent na fakulteti in je to neka izmenjava. Deutsche Akademische Austauschdienst, torej izmenjava, akademska nemška izmenjava. In jaz sem od tega seveda veliko pridobil. To je bila trenerska šola, ki ima veliko tradicijo, ki pa bi rekel, da pa v teoretičnem smislu torej širina informacij in pa globina informacij je bila pa torej pri nas v Sloveniji pa v Jugoslaviji na višji ravni. Dočim praktična organiziranost in pa pristop znotraj igre in pa znotraj procesa treninga in pa učenja torej mlad nogometašev je bil pa morda bolj organiziran v Nemčiji kot pri nas, kajte oni so takrat že poskušali uporabljati in forsirali tako imenovane igralne oblike, ki jih pri nas še ni bilo toliko v uporabi. Mi smo imeli vrhunsko metodiko učenja tehnike, boljšo kot Nemci. Tudi to teorijo, kot sem jo prej omenil, tudi fiziologija, pa tudi teorija nogometa, teorija kondicijska, teorija kondicije, potem teorija, ki je vezana na učenje tehnike,
te sorodne znanosti, ki so, tu smo bili na višji ravni, ker je pri nas na to više šolska izobrazba, pri njih pa je bilo to samo usposabljanje, ker so bili tudi nogometaši, bivši profesionalci z nižjo stopnjo izobrazbe in tak nivo, kot je bil pri nas, oni ne bi bili sposobni teoretično spremljati. So ga pa spremljali praktično. Mislim pa, da bi nekaj... Ravno to pogovarjamo, se prečujem. Z Igorjem velikrat tudi omenima, da še zdaj se nama zdi, da v bistvu raven znanja pa strokovnosti v Sloveniji je na predvsej visokem nivoju, glede na tujino, ampak je mogoče čist v tem organizacijskem pa strukturnem smislu recimo nek manko, da bi se še boljše lahko izkoristilo to. Ja, jaz mislim, da v Nemčiji smo imeli celo svoje moštvo, ki je igralo redno tekme, vsak teden in tekmo smo igrali z sosednimi moštvi niže razrednimi in na to tekmo se je bilo treba pripraviti, to tekmo je nekdo od teh kandidatov vodil, potem ostali so poslušali in imeli tudi sve razmere pripombe. To moštvo se je tekom tedna imelo tudi proces treninga, ki ga so vodili različni kandidati. In tako da si resnično to, kar te čaka v praksi, vse to si tam doživel. In mislim, da je bilo to izredno pozitivno tudi za me, da sem nekako spoznal, kako to pri njih teče. Mislim pa, da danes v šolanju trenerjev, v okviru šolanja trenerjev na nogometni zvezi, tudi potekajo možnosti udeležbe na mednarodnih seminarjih, in vsak, ki želi dobiti najvišjo izobrazbo, torej UEFA Pro, vsak trener ima možnost, da preko nogometne zveze sodeluje v nekem dodatnem izobraževanju v okviru UEFA v trajanju mesec 10 dni ali pa enega tedna. Zdaj je obvezno postalo. Ne? Zdaj je to prav obvezno. Je. 10 dni ni ona, je obveznega. Ne? Ja. Da to zagotovo, ja. Ampak je pa tudi to res, da bi bilo, da opazovanje procesa treninga je izredno pomembno. Jaz sem v nekem določenem obdobju zelo pogosto obiskoval trenerje in njihove proces treninga in njihove priprave v Avstriji, ker se zbira poleti veliko zelo znanih nogometnih klubov in sem na osnovi opazovanja poskušal ugotavljati, kako oni poskušajo razviti igro, ker igra je bistvo vsega v nogometni stroki, kako potem kombinirajo tudi z drugimi, z razvojem drugih sposobnosti, naprimer z kondicijskimi sposobnostmi. In moram reči, da mi je izredno pozitivno pustil Arsenal z Wengerjem, da sem tam izredno veliko pridobil in enostavno je kaj precej slovenskih trenerjev bilo pripravljenih se udeževati teh opazovanj in mislim, da je to zelo koristno. A ste imeli vi takrat, recimo kot trener te ekipe, kakega pomočnika, ki je bil posebej zadolžen, recimo čez vidika kondicijske priprave, ko ste zdaj omenili, ali ste v bistvu to sami vse planirali pa skozi sam proces treninga upeljevali? To misliš še v Trbovljah zdaj? Ja, recimo v Trbovljah. Nasploh, kakaj je bila praksa v tistem času? Ja, jaz sem zelo, hočem to tudi reči, da sem jaz, to, kar sem na tej šoli videl in sem seveda sprejel, so bile igralne oblike. In to je bilo nekaj novega v slovenskem prostoru. Jaz sem v glavnem uporabljal igralne oblike, to pomeni preko iger, ki so podobne pravi igri, z določenimi pravili, razvijati neke sposobnosti in tu si ti najbliže resnično realnosti in pa praksi. In ne delaš stvari, ki jih v igri ne uporabljaš. In dosežeš lahko izredno visoko intenzivnost, tako gibanja z žogo, z igre v smeri naprej, in pa tudi v fazi branjenja. In moram reči, da je Rudar krasila tudi izredna organizirana obramba z zelo agresivnim igro ena proti ena, takrat je bil še individualni pressing, ne conski, kot imamo danes. In mi smo takrat resnično imeli način igre, ker smo takoj z visokim pressingom začeli prvih 20 minut, dali v tistem času gola pa dva, potem smo se povlekli nazaj na svojo polovico, da je nasprotnik prišel in potem smo s kontro v bistvu prišli do zelo ugodnega rezultata. A ste, zdaj ste omenili te razvoj sposobnosti skozi igralne oblike, spremljate zdaj kaj moderno, recimo Raymond Verheyen je ta nizozemski strokovnjak, je zelo na, v bistvu, na visok nivo spravil to samo teorijo
tudi v, skozi prakso, da v bistvu samo skozi igralne oblike on razvija vse kondicijske sposobnosti. In kako se vam zdi to, glede na to, ja. Da ste takrat tudi očitno bili pristaš tega? Ne? Ja, jaz sem, mene je to seveda zelo potegnilo. Čutil sem, da je tu noter mora biti neka, neka resnica v zvezi z nogometom in sem to tudi seveda potem začel forsirati. Posebej pa zato, ker je to nekaj novega. Ne? To je bilo takrat nekaj novega, tudi za jugoslovanski prostor. In s temi igralnimi oblikami si ti najbližje res igri in ti razvijaš, če, če govora o kondiciji, posebej o specialni kondiciji, torej o neke vrste, to ni hitrostna zdržljivost, ker pri hitrostni zdržljivosti govorimo, torej ni prisotna žoga, to gre za specialno zdržljivost. Tu lahko potem v obliki intervalov z igralnimi oblikami, z žogo, z situacijo, se najbolj približaš realni igri. In, in skozi to potem ti izredno napreduješ in moštvo zelo napreduje. In to hitro se prenese potem na, na samo tekmo. Mnogo hitreje, kot pa če ti manj uporabljaš torej razvoj specialne vzdržljivosti skozi igro, ampak da imaš neke šprinte, kjer imaš tudi lahko vode na žoge, ali imaš šprinte pa izvajanje neke tehnične elemente, tudi skozi to se lahko doseže visoka intenzivnost, uporabljaš tehnične elemente, ampak to ni, to ni igra, to ni situacija iz igre, kjer je tudi dvoboj. In dvoboj je pa ena izmed zelo pomembnih karakteristik igre, kaj ti vzeta žoga ali pa izgubljena žoga, to je seveda signal za različne aktivnosti znotraj igre, za hitre prehode in povečano agresivnost in to smo danes priča v sodobni, sodobnem nogometu, kjer gre za zmerno ožji prostor, povečano agresivnost, zato pa mnogo hitrejšo igro s enim dotikom, kar pa ne pomeni, da, da ni so ocenjeni igralci, ki so sposobni varati, ki imajo prodor, ampak seveda glede na situacijo ustrezno. Me lahko je zdaj tu vprašal, glede na to, da smo malo šli po svoje, ampak kaj nečutga. Ja. Ste vi že v tem obdobju recimo gledali skozi ta tedenski cikl, da ste imeli mogoče v začetku tedna manjše, manjše število igralcev znotraj igralnih oblik in proti koncu tedna, se pravi večjo ali na koncu, se pravi celotno moštvo. Tako da se, ker midva sma z Nacetom, pač v ene prejšnjih oddaj smo se ravno to pogovarjali, da v začetku tedna večinoma mi, rečemo, hitrost poskušamo razvijati tudi skozi to igro 1 na 1, handicap 2 na 1, do nekje 3 na 2, do čim gremo kasneje, se pravi, ko delamo to zdržljivost ali pa laktatno toleranco znotraj teh intervalnih iger 4 na 4, 5 na 5 z prostimi igralci pa interval od 2 do 4 minute, ne, da prijemo potem proti koncu tedna na neko moštveno taktiko. Ne. Ja, kar se tega tiče vsebine same, ne, je bila je moštvena taktika proti koncu oziroma meni je moštvena taktika sledila kombinirano v sredo, ki je bila največja, največja intenzivnost, kombinirano tudi z, z moče skupinsko taktiko, z visoko intenzivnostjo, ampak jaz moram, moram biti pripravljen, da kot moštvo v okviru igre 11 proti 11 sem sposoben visokega ritma, visoke intenzivnosti, visokega pulza, zato sem tudi že v sredah kombiniral z nekaterimi vajami. Potem četrtek sem spustil, nekoliko spustil, petek še bolj, ampak v petek je bila absolutno samo čista moštvena taktika, kjer je šlo za pripravo za direktnega nasprotnika z nekimi taktičnimi variantami in pa potem prekinitve, ob tem pa tudi nekaj, nekaj intenzivnosti, skočnosti za povečanje intenzivnosti oziroma sposobnosti zburjanja mišične, kar je pomembno, da ostane drugi dan intenzivnost v mišicah, da lažje začnemo. No, drugače sem pa v, v, torej v sredah, ki je bila najvišja intenzivnost, sem kombiniral z samo igralne oblike, z različnimi nalogami, kjer je šlo in tako za fazo branjenja, in tako za hitrost, hitrost gibanja žoge, in tako hitrost zaključevanja,
potem pa tudi na manjše skupine, v okviru skupinske taktike, to meni manjše vaje, glede števila pri igralnih oblikah. In seveda, če je manj igralcev, je intenzivnost mnogo višja. Če je več igralcev, je teže doseči intenzivnost, zato ker jih pač toliko se deluje na večjem prostoru in niso vsi v akciji takrat, ko bi si mogoče želeli in da bi bil puls zelo visok. Jaz sem nekako to vse kombiniral. Je pa res tudi to, da mi je bila bistvena stvar in je za me taktika. Taktika, ampak je tudi znotraj taktike z igralnimi oblikami, poskušam doseči visoko intenzivnost. Ampak glede taktike, to pomeni, tu gre za idejo za igro, kako naj igrati, kako naj moštvo igra, da bo uspešno, takrat, ko žogo vzame, takrat, ko se pripravlja in zaključuje, oziroma, ko žogo izgubi, kakšen je ta prehod v fazo branjenja in preprečevanje priprave napada nasprotnika. In za te stvari, torej za to idejo, sem imel pa pripravljene vaje različnih zahtevnostnih stopenj, od dinamične tehnike do situacijske tehnike, do igralnih situacij, do igralnih oblik in moštvene igre. Znotraj vseh teh vaj, ki sem jih tako poimenoval, je šlo za reševanje istih problemov v različnih zahtevnostnih stopnjah. In pri ogrevanju sem imel že dinamično tehniko, situacijsko tehniko, ampak isti problem, povratna žoga globina, ali pa podaja na tretjega, ali pa dvojna podaja. To isto zadevo sem vključil potem v situacijsko tehniko, ker sem pa že bliže nekih situacij iz igre in pa po igralnih mestih, ampak še zmerom na malem prostoru. Nisem pa delal to na vsakem treningu vse te vaje. Sem zbiral. Potem igralne situacije. To so pa čiste situacije iz igre, ker so igralci na igralnih mestih v okviru sistema in ker poskušamo najti neke rešitve, ki jih mi želimo, da jih bi delali na treningu oziroma na tekmi. No in to isto naredimo potem z igralnimi oblikami, kjer pa postavljamo pravila znotraj igre, da se te stvari, kot jih prej omenil, kako na nek zaključek, da se to nekako v igri vidi in da se to ponavlja. To niso šablone, da bi rekli samo tako pa nič drugač. Ti samo ponujaš rešitve in ker je to tako pogosto skozi te različne vaje, ostane v njihovi podzavesti, da oni iščejo podobne rešitve, potem podobno rešujejo, prepoznajo situacije med igro, da podobno rešujejo, kakor smo trenirali. In to se je meni potem na Japonskem, posebej na zadnjem času, se mi je izredno dobro pokazalo, ne? Ker je bil silovit napredek in v zelo kratkem času. No, tu sem zdaj želel v resnici še malo sam, da zaključimo, se pravi, vaša trenerska pot je potem dosti hiter šla v tujino, ne? Ali ste še... Jaz sem bil določeno obdobje tudi trener slovenske amaterske reprezentance. To je bilo v času Jugoslavije, ki je imela to nalogo, da je izbirala najboljše igralce iz tretje lige, to pomeni prve slovenske nogometne lige, in da smo občasno igrali torej tekme z drugimi republiškimi reprezentancami v Jugoslaviji, s Hrvati, Srbi, Makedonci in tako naprej. Bili tudi na nekih turnirjih. Bili smo celo prvaki Jugoslavije, ker smo za Vojvodino premagali v finalni tekmi. Ampak to nekega večjega pomena, ker tu je bila še Olimpija, to je bil Maribor, tu so bili drugi drugoligaške ekipe, ki so bili profesionalni nogometaši in je bilo nekako zanimanje za njihov nogomet mnogo večji kot za nas, ampak ko je pa prišlo do nekako priprave, ali pa se je že začelo pripravljati, da bo prišlo do torej, odvajanja Slovenije od Jugoslavije, to meni, da bomo dobili lastno državo, je pa dobila ta amaterska reprezentanca seveda velik pomen in je se pripravljala kot reprezentanca, ki bo postala državna reprezentanca Slovenije. No in ker sem pa jaz v tistem času dobil ponudbo iz Japonske, profesionalno pogodbo za biti trener v profesionalnem nogometnem klubu na Japonskem, to je bila Ana, in
sem jaz nekako to sprejel, čeprav je bilo že tukaj zelo blizu tega razpada torej bivše države. Ampak, ker sem ste se vi že takrat nekako... pogovarjali tudi v poziciji selektorja, ste se že takrat o tem tudi pogovarjali? Ja, jaz bi bil nekako postal selektor, če bi jaz še ostal. Ampak, ker sem se odločil, da bom šel torej na Japonsko, je to mesto prevzel Bojan Prašnikar, ki je bil moj... Igor, skoraj si imel prav, da bi bil prvi selektor. Malo je manjkalo. Skoraj bi pa bil, ja, ampak... Moja napaka. Bojano se moramo prvičiti. Ja, in od takrat, torej, ko je Slovenija dobila pravico, torej, oziroma je postala članica UEFA in pa FIFA, ni bila še tako uvrščena v razna tekmovanja, v kvalifikacije, ampak smo mogli čakati, zdi se mi, 2 leti, In v tem času je torej Bojan to je moštvo prevzel in tudi že vodil nekaj tekem igral, vendar je bilo zelo malo tekem, ker mi še nismo bili čisto tako priznani, kot je bilo potrebno. No in potem je bila pa situacija taka, da sem jaz po leto in pol nekako dobil vabilo profesora Eznerja, da pridem za selektorja mlade reprezentance. Tisto na Japonskem je bilo bi rekel, jaz sem prišel v situacijo, ker nisem vedel smo, kam sem prišel ne? In sem imel razmeroma velike probleme tudi z komunikacijo, z razumevanjem in tako naprej. No, kljub vsemu sem po letu in pol zdržal in sem rekel, no, mogoče bilo boljše, da grem zopet nazaj in da poskušam zopet na fakulteto, kajti bilo bi možno, da bi tudi tisto službo lahko zgubil. No in jaz sem se vrnil in sem prevzel mlado reprezentanco Slovenije, no in po nekem določenem času je, ker je Bojan treniral, bil tudi trener Maribora istočasno in istočasno selektor slovenske reprezentance, je torej predsednik takrat strokovne komisije oziroma športni direktor, je bil profesor Ezner na nogometni zvezi, je Bojanu ponudil ali eno ali drugo, to pomeni, ali ostane selektor, ali ostane v Mariboru. No in pol je prišlo nekako se odločilo, da je on bi sicer želel biti na obeh, ne, ampak je pol prišlo do tega, da je pač se odločil nekako, se mora odločiti za Maribor. In takrat sem pač jaz prišel zraven in sem jaz prevzel reprezentanco in to je bilo pa prvič, da je reprezentanca prišla v posebne torej v kvalifikacije. In mi smo imeli prvo kvalifikacijsko tekmo v Mariboru proti Italiji, kjer je bila izredno dober rezultat. Italija je bila še pred pa nekaj meseci v svetovnem prvenstvu v Ameriki druga na svetu in mi smo dokaj, rekel, koncentrirani, organizirani, motivirani igri odigrali 1-1, kar je bil do tiste čase seveda in za nas, v odnosu na Italijane, veliko presenečenje in dober rezultat, no in potem smo na tak način poskušali iti naprej in jaz sem ostal potem še vsega skupaj 4 leta tudi selektor slovenske reprezentance. V tem obdobju se vas je malo tako prijelo, da ste perpelali v Slovenijo conski način branjenja, ne pa conski presing. Da ste se raje branili, pa je igrali na proti napade, kot pa pritiskali visoko gor. To smo se midva potem kasneje tudi pogovarjala v času, ko ste vi napredovali. Potem ste imeli eno zelo zanimivo izkušnjo še na Dunaju, ki je zagotovo treba omenta. Na. In to ta zadnjo pač potem z Jeff Unitedom, kjer ste itak spisali eno zelo posebno zgodbo. Jaz bi v resnici, bi takole bi prvo bi vprašal. Ne? In vse te zgodbe zdaj, koga bi vi v tem svojem obdobju omenili ali pa izpostavili, da, ki se mi dva malo z Nacetom šalma, ne? Kdo so vse naši velikani, ki so nas spremljali na poti. Jaz obvezno pač omenjam tudi, da en mojih velikanov ste zagotov vi, da sploh tista izkušnja moja na Dunaju, ko sem imela možnost, ali pa ko sem jaz imel bolj možnost spraševanja in upogleda v vaše delo, kdo so pa potem bili vaši ti velikani? Ja, jaz tu seveda prvo moram izpostaviti profesor Eznerja, ne, ki je bil moj učitelj, moj vzgled, enkrat mi je on sam rekel, jaz sem tudi vaš starejši prijatelj.
Torej, profesor Ezner, v vsakem primeru, teoretično in praktično, jaz sem bil tudi mesec dni na neke vrste praksi v Innsbrucku, v Wacker Innsbruck, kjer je bil on trener. Wacker Innsbruck je bil tudi državni prvak, je bil vodilni avstrijski nogometni klub, profesor Ezner je bil tudi avstrijski selektor. To pomeni zame praktično boljšega strokovnjaka, večjega človeka, kot je on, ni bilo, nisem ga poznal, jaz sem imel največjo srečo to, da sem imel njega kot zgled, da sem se lahko od njega učil, ne samo stroke, ampak tudi osebnosti, torej karakternih dimenzij, obnašanja, vodenja, ukvarjanja z ljudmi, tako da je to za en to... Jaz bi tu eno anekdoto bi samo povedal, če lahko. Ne? Ko sem bil kot trener v reprezentancah, smo, pač selektor je bil Miloš Rus, smo na nekem turnirju v Avstriji pač igrali to U17 reprezentančne tekme, turnir je bil in med našimi igralci je bil tudi eden od vnukov gospoda Elznerja in ko je napovedovalec v resnici samo povedal to, da je to vnuk od Branka Elznerja, so ljudje se ostali in začeli ploskati. Ne? Tok je veliko to ime, ali pa tako je spoštovan Branko Elzner v Avstriji. Kar mi doskrat mogoče tudi pozabljamo. On je vse postavil to našo nogometno šolanje in izobraževanje, ki ste ga v tem vi nadgrajevali naprej. Ja, on je izredna osebnost. Ne? To jaz se pravim. Jaz pa tudi po drugi strani, ne, tako pridnega človeka kot on, ki sem sodeloval vsak dan skupaj z njim v pisarni, pa tudi na igrišču, sem videl, kaj je on pripravljen delati, česa vse se loteva, na kak način in v bistvu je neverjetno veliko časa na fakulteti, torej porabil za to, da je stvari postavil strokovno, na neke temelje, da se lahko ta zadeva razvijala naprej in tudi neke znanstvene temelje in seveda zato je bilo druge v tujini zaposlenih več ljudi, mi dva smo bila pa sama, ampak kljub vsemu smo te stvari dvignili na zelo visok nivo, ampak meni je on seveda pustil ta pristop, strokovni pristop in analitičen pristop v trenerskem poslu. Ampak je pa zopet ena druga stvar tukaj, drugi, ki pa bi bil za omeniti, je zame Osim, ki pa je imel neko specifiko, ki je bila pa drugačna od profesora Eznera, ta specifika pa je, da Osim enostavno ni uporabljal ničesar drugega v procesu treninga kot igralne oblike. To, kar sem jaz prej omenil, da sem spoznal v Nemčiji, ampak da sem kljub vsemu in tudi danes uporabljam še druge vaje, od dinamične situacijske tehnike do igralnih situacij na osnovi analize igre, do igralnih oblik. On je samo igralne oblike. In tam sem videl tudi drugo stvar, da poleg tega, da poznamo zaprto igro in proti napad, ker sem jaz mislil precej časa, da je to edino, kar je pomembno in da če sem tukaj dober, organiziran, da se dobro branim in imam dober protinapad, da je to potem osnova za uspeh. Je osnova za uspeh, ampak da ne spadeš iz lige. Jaz sem kar nekaj časa rabil, da sem v bistvu prišel do tega, da je iniciativa, napadanje, ofenziva, vključevanje večjega števila igralcev, tveganje, tisto, ki prinaša dobrim moštvom končni uspeh. Seveda, zdaj, do tega prid pa ni enostavno. Potrebno je imeti določeno kvaliteto, ampak kljub vsemu, glede na kvaliteto z procesom treninga, z taktičnim treningom, zahtevami znotraj igre, je mogoče igrati bolj napadalno, organizirano in zato je potrebno več časa, kot pa samo proti napad, ampak zgodi pa se seveda to, da moraš biti istočasno, ker se odpiraš, ko igraš, ko pritiskaš, pripravljen na zgubljeno žogo in pa na dejstvo, da bo nasprotnik izpeljal proti napad na večjem prostoru,
ker je lažje zabiti gol in da mora biti sposobni to preprečiti. In to sem jaz šele, po reku, z mojim prihodom na Japonsko, sem se začel s tem ukvarjati. In kaj to govorimo zdaj o delu Japonske, ko ste prišli v Jeff United. Ja, v Jeff United moram pa reči, da sem jaz postavil celo teorijo na glavo. Kajti, če teoretično sem vedel, da je bistvo igre sodelovanje med igralci, to pomeni, jaz moram imeti igro organizirano med 11 ljudmi, da bom lahko uspešen v nekem rezultatu. Vemo pa, kaj spada pod organizirano igro, na dve fazi, na prehode in tako naprej. Na protinapad, na dolgi napad, na conski način branjenja, na pressing ali pa vračanje na svojo polovico, vse to se nekako organizira. Ampak, kar se pa tiče, čemu sem se pa jaz takoj posvetil, prej sem se posvetil organizaciji obrambe, pa kontro, zdaj sem se pa posvetil zaključku napada. Začel sem z zaključkom napada, kar zgleda nenormalno, in sem začel učiti, kako bomo mi poskušali zabijati gol, glede na kvaliteto naših igralcev in pa glede na situacije, ki sem jih jaz spoznal na modernem nogometu, opazoval, videl, kako to zaključujejo, kako sodelujejo, tista zadnja podaja, pa prezadnja podaja, pa zadnja podaja, pa zaključek. In potem sem iz tega izhajal nazaj na pripravo, pa potem tudi na prehod in na fazo branjenja. Faza branjenja je bila drugorazredna. Danes še zmeraj slišimo, da je osnova faza branjenja, za mene ne. Jasno je, da moraš imeti organizirano obrambo, ampak če hočem jaz imeti organiziran pritisk, moram za to porabiti več časa, ki je teže naučiti, kot pa se samo naučiti branjenja, ker branjenje je destrukcija. Druga stvar je zdaj neke vrste protipressing, ki pa zahteva neke velike energetske potencijale, da jaz lahko to vzdržim. Ampak v smislu učenja, taktike, tehnike, je pa napadanje mnogo težje, še posebej, če se nasprotnik zapre. In kaj se je meni takrat zgodilo? Takrat se mi je zgodilo, da ta Jeff United, ki sem prišel v ekipo, ki je štir tekme, pet ali šest tekem, predno je bilo konc prvenstva, sem prevzel ekipo in smo se komaj rešili izpada. Ampak, jaz sem že ves čas delal tudi na teh elementih, ko sem prej rekel. S tem, da sem imel pa tudi tisto tehniko, pa igralne oblike, pa vse to sem uporabljal. V naslednji sezoni smo štartali sicer slabo, tri tekme tako izgubili, ampak pozneje smo pa dosegli raven 12 tekm, neprekinjeno nismo izgubili, kar je bil rekord takrat na Japonski ligi, ker Japonska liga je šele trajala nekaj let. No in na koncu smo bili drugi. Ampak kaj je bilo pa najboljše? Je bilo to, da smo dali največ golov od vseh v ligi in da smo razmeroma dosti dobili. Ampak mi smo zmagovali 3-2 ali pa 4-3. Ampak pristop je bil pa povsem drugi. In tam sem jaz videl, da se tudi na tak način. Zdaj, ali je to možno samo na Japonskem, ali je to možno še kje druge. Kajti jaz sem rekel, jaz se moram ukvarjati z bistvenimi stvarmi. Kaj je zdaj bistvo v nogometni igri? V nogometni igri je bistvo dati gol. Mnogi treneri govorijo eno stvar, pa se pa jaz malo nasmejim, ko rečejo, ja, mi vse lahko naredimo samo gol, ne moramo dati gola. Imamo šanse, pa ne moramo zabiti. Pa nimam igralca, da bi mi gol zabil. Ja, ukvarjaj se s tem več kot z drugimi stvarmi, pa bo ti naenkrat se bo odprla zadeva. In to se je meni zgodilo isto na zadnje, v Omi, kjer smo zopet dal največ golov, eno dobi bil celo prvi z ekipo, ki je spadala, res pa ena sem imel tukaj noter tudi našega Novakoviča in pa Zlatana Ljubljankiča, ki pa sta hitro dojela način igre, ki je usmeren na gol in sta bila v bistvu glavna igralca in glavna strelca. Ampak jaz mislim, da se pri nas preveč ukvarjamo z obrambo, preveč pa puščamo slučaj nekemu zaključku, fazi napada, posebej pa zaključku kot takemu in to pa prihajamo v šanse in nismo sposobni zabiti, ker je premalo krat igralec na treningu pride v take situacije.
In še ena stvar je, mi moramo bolj našo igro organizirati. Ideja za igro mora biti večja, kar ne pomeni, da ni svobode v igri, tudi svoboda v igri je, ampak pretirana svoboda, ki gre na račun kolektiva, pa škodi moštvo. In te stvari pa jaz pa ne dovolim. Mi tu se pač pogovarjamo, da je potrebno pač igralcu ponuditi rešitve. Glavno pa je, da potem igralci prepoznajo te situacije, da jih lahko izpeljejo. Imam pa tu eno vprašanje za vas, ampak ga moram pa spustiti, tako da zgleda pa takole. Moje vprašanje je glede na to, da... Jaz imam kar internacionalno zasedbo tukaj v Milano, je komunikacija včasih problem že med nami igralkami, kaj šele med trenerjem in igralko. Naš trener govori samo italijansko in sicer se zadeve prevajajo, ampak sploh na tekmi včasih se zna zgubiti kaj v prevodu oziroma nekaj časa traja, da se sporazumemo. Zanima me, kako je bilo na Japonskem in ali je bila to težava, komunikacija z igralci, z vodstvom, pač se je poznalo, da ne govori japonsko. Ja, to je izredno pomembno vprašanje, namreč na Japonskem je to največji problem za tujce. Vete, kdo je postavil vprašanje, ne? Ja, vem. To je moja sogovornica odprej, ki Dominika igra Čoč, ja. V Milano. Vrača vprašanje. Ja, igra po AC Milano. Ja. No, me veseli, da je postavila. Hočem reči to, da na Japonskem gre pa za celo drugačne, za kulturne razlike, za drugačno komuniciranje znotraj Japoncev samih, za drugačne odnose, ker so zelo hitro užaljeni. To je ena stvar. Druga stvar, tam je problem tudi terminologija. Oni imajo drugačno terminologijo strokovno, kot imamo mi. Tam brez prevajalcev sploh ne gre. In če imaš dobrega prevajalca, si praktično že zmagal. Zato, ker če pozna dobro japonsko kulturo in japonsko mentaliteto, kar jo pozna, če je Japonc, in zdaj pa vprašanje, kako on tebe razume. Ne? Ali mene, jaz sem najprej govoril v nemščini, potem sem govoril v angleščini, potem sem govoril v nemščini, no in potem sem pa veliko srečo, da sta dva študenta, ki sta končala študij na fakulteti za šport, specializacija nogomet, da sem jih vključil v svoje delo in sta bila moja pomočnika in istočasno tudi prevajalca. No in enkrat mi je Osim rekel, ko smo se srečali gorke, on me tudi eno moštvo, on je za mano prevzel Jeff United, oziroma ne za mano, nekaj kasneje, in je rekel, ti imaš veliko srečo, da ti vsaj veš približno, da on pravilno pove, to je razmišljenje igralcem, jaz nisem siguren, mislim, da tu nekaj ne štima v tej komunikaciji. In zdaj, jaz mislim, da je v Italiji ta komunikacija kljub vsemu lahko so problemi, ampak kljub vsemu je enostavnejša. Bi pa rekel naslednje, ne, da bi se morda naša tekmovalka, kako je že ime? Dominika, da bi eventualno malo več kontaktirala samim trenerjem, da bi on tudi videl, da jo zanima in da bi razčistila z njim ali pa s pomočnikom trenerja neke zadeve, ki so morda vprašljive, pa jih takrat ne razumejo dobro. Ne. Mislim, ta komunikacija, pa trener bi se mogel sam potruditi, da bi morda nekoliko bolj razložil, zdaj, tudi vaje kot take pred treningom ali pa zahteve znotraj igre. Jaz sem imel tudi več individualnih razgovorov, zato ker na Japonskem ti ne smeš pred vsemi nikomor povedati, da je slab ali pa kazati njegove napake, da vsi vidijo, nekaj, kar je v Evropi nemogoče, da to ne bi, ker se tudi drugi učijo. Na Japonskem je potrebno vse izvajati individualno, pa še ena zadeva je, če jaz igralcu rečem individualno, veš kaj, to tukaj in tukaj si slab, to boš mora popraviti, on misli,
da jaz njega kritiziram in da je on za vse večne čase pri meni ne bo več igral, ali pa da ne more popraviti napake. To je meni moj prevajalec povedal, ki zna slovensko, ne, ki mi je prevajal. Zato se zmerom pomočnik trenerja pogovarja z igralcem. Se ne pogovarja glavni trener, ker je premočna avtoriteta in oni so tako se bojijo, da ne bo kaj narobe, da to neverjetno. Ne, in zato je, jaz sem, na primer, enkrat v eni kritiki po tekmi povedal samo to, da zvezdnik, pravi zvezdnik, več teče kot drugi, se bolj bori kot drugi, več žog vzame kot drugi, tudi več golo zabija ali pa poda za gol, ne pa da hoče imeti neke privilegije. In ker smo imeli mi samo enega zvezdnika, to je bil eden, ki je igral za olimpijsko reprezentanco, je drugi dan prišel k meni direktor pa je rekel, veste kaj, on je dal stavko pa gre v drugi klub, zato ker noče ne more vaš poslušati. Vidiš, imaš takimi upravka, potem tu je strašno občutljiva zadeva, ta kritika. Se sploh ne ukvarjaš z nogometom pa z nogometnimi idejami več, ampak z menedžeriranjem. Se učijo, to je bilo 7 let nazaj, ta situacija se zgodila. A vas lahko prosimo za eno primerjavo, glede na to, da ste delovali kot trener Slovenija, Avstrija pa Japonska. Bi naj veljalo za vse tri države, da smo zelo delovni, pa pridni, pa marljivi. A to drži ali ne drži? Ja, jaz mislim, da drži. Da imamo glede na odnos do dela, disciplina, da želimo imeti red, da želimo, da temelji, da, torej, pa je bilo v Avstriji, ravno tako, kot rečemo, ste doživeli v Trbovljah ali pa na Japonskem. Ne, jaz sem bil v Avstriji razočaran. Namreč, jaz sem prišel v klub, Dunajska Avstrija, izredno velik klub, takoj za Rapidom, ne vem, kakokrat državni prvak. Ampak prišel sem noter zato, ker so imeli vrsto, zdaj so imeli 2-3 leta, so imeli izredno slabe rezultate. Po spremembi predsednika, žal je predsednik umrl, je prišlo do nekih sprememb in do razprodaje igralcev in do nakupa napačnih igralcev. Če ti pa veliko denarja porabiš, pa kupiš napačne igralce, potem pride do spadanja in vsako leto so zamenjali 1 do 2 trenerja in ekipa je padala. In zdaj je zadeva bila pa taka, da sem jaz poskusil njihov, takrat je avstrijski nogomet v smislu stroke, ni tako visoko kotiral, kot je kotiral rečemo, jugoslovanski ali slovenski. In tudi Osim je s prihodom tja napravil takoj izredno dober rezultat, odličen rezultat državni prvak in celo v ligi prvakov. Ampak Osim je imel možnost verjetno selekcioniranja. On si je sam sestavljal več ali manj. Ja, on je potem, ne. Osim, ko je začetka prišel, je imel zelo slab rezultat, ali par mesecev. Pozneje so pa seveda prisluhnili njegovim zahtevam, malo tudi zamenjali igralce, tudi se navadili na nov pristop, na novo igro, na nov način procesa treninga. Pri meni je bilo pa tako, da sem jaz začel forsirati igralne oblike v Dunajski Avstriji. Igralne oblike pa pomeni, da zahtevajo tudi koncentracijo med igro. To je miselni napor. In moraš nenehno razmišljati, nenehno biti buden, nenehno reagirati, nenehno, ko je žoga zgubljena vzeta, pa duel, pa štartati, pa varovati, pa se vključiti. Tu moš nenehno delati, seveda ne moreš to delati pol ure, tu delaš moče par minut, pa pauza, pa zopet znotraj igre, znotraj igralnih oblik. In prišlo je potem tako daleč, da igralci so izrazili nezadovoljstvo za takšnim treningom. To se meni nikdar ni zgodilo nikjer. Tudi v Trbovljah ne, ker sem imel tudi take igre uporabljal, pa so uživali, bolj je bil tempo, bolj je bil duel, bolj so oni uživali. Dočim tu so pa prišli k meni pa so rekli, da bi rajši, da bi spremenil trening, da ne bi imel toliko igralnih oblik, ki so osnova nogometa in da bi imel neverjetno, da bi tekli runde, pa da bi udarali na gol brez vsake nasprotnega igralca in da bi igrali na 2 gola. To je bil takrat avstrijski trening. In jaz sem pa poskušal z nečim drugim, z igralci, ki to niso bili pripravljeni in
kaj je bilo, potem sem jaz seveda moral popustiti. In sem zadevo popustil, ker so šli igralci tudi do predsednika in on je rekel, ja, pa nimamo druge. No in se, zato pa je ta ekipa nikamor ni mogla. Ne? Ampak kljub vsemu, kar se tiče pa organizacije, pa tudi nekih kulture odnosov, je bilo to vrhunski nivo, tudi finančno. Dunajska Avstrija je bila zelo bogat klub. Tako da je bila ta izkušnja moja, meni je žal, da nisem mogel napraviti boljšega rezultata, da bi morda celo ostal v Avstriji dalj časa, tako kot je to uspelo Bariču, tako kot je to uspelo profesor Eznerju. Meni ni uspelo, sem bil samo eno leto. Lahko rekli, da ste imeli gor najboljše pogoje verjetno za treniranje, ne? Ja, za treniranje ste imeli odlične pogoje, veliko igrišč, celo boljše kot na Japonskem. Japonski, ampak če primerjam kvaliteto nogometa, japonski, torej avstrijski nogomet je primerjavi slovenskim, kljub taki stroki, bil na neki višji ravni, kot je bil slovenski. Nešto zdaj že, ko smo bliže imeli svojo državo. Nekaj višji ravni. Čeprav bi morda Maribor, Olimpija v tistem času bi zelo, zelo uspešno lahko igrala v avstrijski prvi ligi. Ja, je pa res, da avstrijci vse imajo Imajo Avstrijci vse en precej večji nabor igralskega kadra, kot ga imamo mi, pa tudi finančno. Ne? Oni si lahko privoščijo, torej oni lahko boljše plačajo igralce, lahko si privoščijo boljše tujce, imajo večje število nogometašev, ki so registrirani in ki želijo postati profesionalci. Tako da imajo v bistvu to štartno pozicijo, boljšo kot mi, zdaj so nas pa še v stroki tudi prešli, In vidimo, mi lahko vidimo avstrijske trenerje, da po Nemčiji, po Avstriji, po Angliji trenirajo. Slovenc praktično ne more nikamor. Zato, ker nimamo rezultatov znotraj slovenske nogometne lige v mednarodnem merilu. Reprezentanca zdaj tudi nekoliko v nekem zastoju, rezultatsko v zastoju. Tako da, jaz bi podobno se zgodilo tu sem želel Zdenko, tu sem želel samo dodati to, da mene fasciniralo, mi imamo nekje 40 tisoč registriranih nogometašev. Ne? Avstrijci imajo 8% delež, kar pomeni na 10 milijonov, oni imajo skoraj 800 tisoč registriranih igralcev. Ob tem, da še imajo pač boljšo finančno podporo. Ste pa zdaj omenili, kar se tiče same stroke, vi ste z vrsto let pač bili ta glavni zdaj šef stroke in izobraževanja, kar se tiče slovenskega prostora. Kak vi danes gledate na izobraževanje? A smo mi malo obstali v nekem času, bi bilo potrebno tukaj spremeniti? Kakje bi bili predlogi glede vsega skupaj? Jaz sem vključen sicer v to usposabljanje na trener CPB, Sem bil tudi nekajkrat v tujini in moram reči, da so me Belgici, ko smo bili gor, zelo fascinirali z modelom dela, načinom pristopa do klubov. Danes pa, se pravi, to je, jaz sem bil dobrih 10-12 let nazaj na tem study group izmenjavi. Danes pa gledamo, da je belgijska reprezentanca številka ena na svetu. Ne? Pa tudi en kup kvalitetnih in igralcev in trenerjev. Ena od takih stvari, ki me je zelo padla takrat, je bilo, da so se enkrat na mesec morali mladi trenerji dobivati, ali je bilo celo bolj pogosto, kjer je eden od trenerjev pripravil trening, ostali so gledali, mentor je vse skupaj nadzoroval in potem so imeli še 2 do 3 ure razglabljanja, kaj je bilo dobro, kaj je bilo slabo, glede na temu, ki je pač tist trener prikazal. Kako vi gledate danes na našo stroko? Ker jaz predvsem te mentorje pogrešam. Zdaj, to, kar sem jaz lahko v mali meri z vami, v večji meri mogoče s Pušnikom pa z Rusom, kako vi gledate danes na zadevo? Ja, jaz mislim, da bi sigurno, tu so dva problema. En problem je raven stroke in razvoj stroke v Sloveniji, ki stoji, primerjavi s tem, kar je bilo nekoč. Drugi problem so pa mentori, to so pa možnost, da bi treneri, ki imajo izkušnje, te izkušnje, ampak treneri, ki imajo neposredne izkušnje in ne stare, rečemo za nazaj 50 let, ne,
in trenerji, ki že ne delajo na nekog časa, ampak aktualni trenerji, ki so še, ki so ravno nehali, ampak bi lahko pomagali, da bi te trenere nekoliko bolj izkoristili. Ta tendenca zdaj obstoja v nogometni zvezi in mislim, da se tudi pri šolanju trenerjev o njej precej govori in tudi že so začetni poizkusi, da bi to naredili. Vendar zame je večji problem raven stroke, ki dobiva zmeraj bolj širše dimenzije. Namreč jaz dobro vem, se spomnim časa, ko je profesor Elsner postavil stroko, neke temelje, torej doktrino stroke in znanosti v področju nogometa. To je on vse teoretično obdelal na osnovi poznavanja stroke, ki je bila takrat v jugoslovanskem prostoru in pa v mednarodnem prostoru. Profesor Elsner je precej bil v kontaktu tudi z nemško govorečim prostorom in je nekatere stvari tudi prinašal k nam. Precej je bilo tudi izhodno evropske stroke, ki je bila na visoki ravni, zato ker je bila v teh socialističnem bloku, je bil šport eden izmed možnosti, ena izmed možnosti afirmacije države in so veliko dajali v poglabljene v stroko. No, ta zadeva je bila dolgo časa na dokaj visoki ravni, dokler je tukaj še funkcioniral profesor Elsner, bi tudi jaz in potem tudi doktor Pocenič in smo delovali v okviru fakultete za šport. Vendar je pozneje prišlo do zahteve, UEFA zahtevala, da se vsa ta stroka in razvoj stroke prenese na nogometne zveze in da morajo tam postaviti štabe ljudi, ki se bodo ukvarjali za samo stroko in torej z znanjem, torej s teorijo in pa z prakso, z znanostjo in da bodo to naredili na tak način, da se bo to naprej razvijalo z zaposlenimi ljudmi. To pa pomeni, da niso več dovolj 2-3, ampak da bo treba postopoma 5, 6 do 10 ljudi zaposliti, ki bi se ukvarjali z temi področji, ki so aktualna in zmerom širša, in spremljali, kaj se dogaja tujini, spremljali, kaj se dogaja pri nas. In pravim, da je teorija je prislikava prakse. To pomeni, tu teče en krok, kjer mora biti nekdo sposoben, da ugotovi, kaj se v igri, kaj se v praksi dogaja in to z obstoječo terminologijo postaviti na papir in na ta način ustvariti teorijo. Zdaj, praksa pa poskuša posnemati to teorijo. To meni to, kaj se teoretično postavi, se poskuša v praksi realizirati in zdaj v praksi se pa nenehno dogajajo spremembe in razvoj. In zdaj ti moraš biti na tekočem, da spremljaš ta razvoj in jo postavi spet v teorijo. In to je bilo pri nas do zadnjih 20 let nazaj, je ta zadeva potekala, ker smo se mi trije, kot sem že prej omenil, s tem ukvarjali. Zdaj se pa s tem nebeden več ne ukvarja, ker je premalo ljudi na nogometni zvezi zaposlenih, da bi se s tem ukvarjali. Tu gre pa za teorijo in metodiko tehnike, taktike, teorije igre, tu gre za analizo igre, tu gre za vrsto drugih, naprimer za kondicijo. Kondicija je, tu najbolj nazadujemo, kondicija je objektivna znanost, ki se najhitreje razvija, to pomeni, da je vse merljivo, se najhitreje razvija povsod po svetu. V Bundesligi ima moštvo na treningu 3 kondicijske trenerje, pri nas še en vprašanje, če je usposobljen za to, da lahko sodeluje. To meni, mi tukaj zaostajamo. In tu je, jaz sem že veliko energije porabil za to, da bi odgovorne ljudi, vodstvene strukture na nogometni zvezi opozoril na to, da delamo napako, da tukaj torej dovolimo, da v stroki nazadujemo, da ne nazadujemo, stojimo in ni napredka in naši trenerji in tudi nasploh ne dobivajo aktualnih informacij več. To, kar je na samem raziskovalnem področju, na strokovnih gradivih smo nekoliko obstali. Ne? Ja, znanosti ni. Tu mora biti globalne znanstvene raziskave, zveze z nogometno igro. S tem se mora nekdo ukvarjati profesionalno in spremljati stvari in izvajati
raziskave pri nas v slovenskem prostoru, da dobimo veljavne raziskave za naš nogomet. Ne da samo preslikavamo kaj od zunaj. Danes je predvsem to na plečih torej posameznih trenerjev, ki so pač toliko angažirani, pa toliko pridni, pa sposobni, da si lahko privoščijo to, kar ste vi razlagali, da ste vi delali kot mladi, ko ste bili na faksu, pa zraven še v praksi. Ne? In, ja. Ampak danes je normalno informacij toliko veliko, da je težko enemu samemu človeku vse to spremljati, plus prenašati v prakso na koncu. To je težko, ker to, kar ste delali s profesorom Ezderem, torej on pa jaz, je redko tudi v Evropi, kajti to sta dva poklica in biti dober na obeh področjih, to je izredno težko. Zato je bilo meni še najtežje biti dober kot trener in so me tudi mnogi dali etiketo teoretik, ker sem pač znal na malo višji ravni nekaj povedati. Ne samo to, kar piše v teh nekaterih gostilniških časopisih, ne, ampak malo na kulturnem, strokovnem nivoju nekaj poveš. Ampak seveda, mnogim to tudi ne leži in tudi ni potrebno, da bi moral tako govoriti. Kajte iz igravci je treba govoriti tako, da te razumejo. In Nemci pravijo, diese trener spricht unsere Sprache. To pomeni, on trener govori naš jezik. To pomeni, da ga razumemo in to je dobro, zato da lahko razumemo, kaj se na treningu dogaja, kakše so zahteve v igri in tako naprej. Druga stvar je pa zdaj, če imaš pred sabo študente, to moraš pa na malo višji ravni znati, kaj povedati. Lahko jaz vprašam, kako je vaše mnenje, recimo zdaj jaz konkretno, ko poslušam vas, pa imam tam zraven igrišča Bojana Prašnikarja, gledam, da dva zelo izkušena, zavrej naša selektorja, trenerja, ki sta delovala v tujini, na, ne vem, Bojan je celo bil tako trener, ki je igral Ligo prvakov, a bi bilo zapozvati, ne vem, tudi mogoče na nogometni zvezi, da se takšne izkušene trenerje uporabi za mentoriranje mladih talentov ali vsaj, da se jih vključi v te procese izobraževanja, ko se organizirajo treninge ali vodijo tekme, da dobivajo lahko neke povratne informacije. Ker je še enkrat, ne, jaz si ne predstavljam, da bi bil danes tu, kjer sem, ali pa da bi gledal na takšen način na nogomet, kot gledam. Sicer me tudi marsikdo pač predstavlja kot teoretika z računalnikom in ne vem čem vse, ampak smo tudi se že v prejšnjih oddajah mi pogovarjali, da če smo bili pred 15-20 leti tisti, ki smo postavljali minska polja, ker nekdo tega ni počel zaradi igralnih oblik ali omejitev za razvoj tehnike, smo še bili pred, ne vem, 5-6 leti baletniki, ki smo razvijali druge motorične sposobnosti. Koliko je se vam zdi smiselno, da bi se vi vključili še vedno v mentoriranje teh trenerjev? Jaz sicer sem vključen sicer v eno stvar, to je v šolanje trenerjev, kjer torej, sem mentor določenim torej, kandidatom za najvišji naziv, to je za UEFA Pro, za njihovo diplomsko nalogo, kjer morajo obdelati neko problematiko iz nogometne igre, strokovno. Ampak vi z njimi ne delate na igrišču, recimo? Na igrišču ne delam, ampak samo teoretično. Oni morajo pač obdelati nek problem, ki je prenešen iz evropskega nogometa ali pa iz svetovnega nogometa v naše področje in ga poskuša obravnavati, analizirati in ga primerjati z našim. Torej, tukaj sodelujem in tukaj so ti najvišji torej, treneri z najvišjo licenco, ki morajo izdelati diplomsko nalogo, morajo tudi biti sposobni samostojno to teoretično obdelati, tudi razmišljati, izlušiti bistvo, ustvari zaključke. To pomeni, da to neka širša, kaže na širšo usposobljenost razmišljanja trenerja, kar mu seveda tudi koristi pri samem procesu treninga ali pa vodenja moštva in tako naprej. Tu je seveda moja vloga, dokaj dobro sem tukaj izkoriščen. Zdaj, da bi pa jaz torej mlad tudi več nisem, ne, bi pa še lahko sodeloval, pa lahko bi še svetoval v smislu mentorjev in mislim, da se zdaj pripravlja v okviru, da Branko Ezner mlajši, ki vodi šolanje trenerjev, da on zdaj pripravlja neke poteze, da bi poskušali vključiti torej starejše trenerje
kot mentorje. In mislim, da se bo tudi nekaj zgodilo. Je pa res, da vi osebno ste še zelo radi spremljate, v bistvu še zdaj smernice sodobne in, in kaj se dogaja. Je pa, ni vedno samo to, da ima človek izkušnje v poplavi vseh teh informacij, te tudi hitro lahko povozi, če nisi par let v stiku s tem, tako da bi tu mogoče samo jaz to dodal, da po eni strani mentorstvo je, ampak tudi ljudi, ki so pa normalno v stiku s tem, kar se dogaja v sodobnem nogometu. Ja, sej, to bi moral pa, ja, to je prešolanje v trenerju pride poštev, ne, ker danes je prišlo do izrednega premika. Ne. Vi imate na eni strani nemško šolo z nemškimi trenerji, ki imajo svoja dva centralna kluba v Avstriji, Salzburg, in pa drugi klub je Leipzig. Da tu je ena šola trenerska, ki jo je razvil Ragnik, ki ima izredno modern pristop, kjer gre za izredno hitre prehode, hitro gibanje žoge v napadu, z hitrim zaključevanjem, z organizirano igro in pa novost je tako zvani protipressing, ko se žoga izgubi, se takoj štarta v roku 5-6 sekund, da se poskuša to žogo takoj vzeti in pritisniti, prisiliti nasprotnika v napako in po tej vzeti žogi ponovno silovito igrati v smeri naprej. No in vidite, iz te šole je prišlo serija trenerjev, ki igrajo, ki so tudi po Nemčiji, ki so po Angliji in tako naprej. To je neka zadeva, ki mi moramo registrirati. To ne pomeni, da bomo mi takoj sposobni to igrati, ampak mi moramo analizirati pa videti, kaj se tu dogaja, na kak način so oni do tega prišli in kakšen je proces treninga za tak način. Mi se lahko se tudi sami mučimo, ampak zakaj bi, če lahko gledamo kam drugam, pa te stvari prenesemo k nam in jih prilagodimo torej našim pogojem. In za Slovence, ne, ki nas je malo, nimamo nekih večjih financ, je edina šansa boljša stroka. V stroko bi morali vložiti, to je še najcenejša zadeva, to stroko dvigniti na višjo nivo, to je meni delati boljše z našimi nogometaši in bomo dobili več kvalitetnejših nogometašev, ki bodo lahko zadostili zahtevam sodobne igre. Če pa mi še stroko zanemarjamo, če to podcenjujemo, nimamo nobene šanse, da se karkoli pozitivnega zgodi v slovenskem nogometu, razen slučajno. Znanost na področju nogometa ali pa tudi stroka govori o tem, da je treba zmanjšati vpliv slučaja. To pomeni, trenerji želimo imeti kontrolo na tem, kaj se dogaja v procesu treninga, v procesu tekmovanja, tekme in to pa lahko imam, če strokovno obvladam stvari, če tudi treniram za to, da bo to vidno na tekmi. In če se to ne vidi, je potem nekaj narobe. In je treba tudi to ugotoviti. To pomeni... No, tu bi jaz zdaj, kaj ste, se upravičujem, ko prekinjam, kaj mi je zelo všeč, če vas poslušate vsem tem žaru, ampak tu bi pa jaz postavil, ali pa bo postavil Marko seno vprašanje, kaj ste omenjali vmes tudi pač igralce. Kakšna je razlika med mladimi nogometaši danes in v času, ko si bil ti mladi nogometaš? Ja, torej, razlike so. Ne? Prvič že v pristopu, v psihi, v osebnosti nogometašev. Mi nismo imeli veliko izbire. Nam je bila možnost, da se ukvarjamo z nogometom. To je bila nekaj neverjetnega in smo bili izredno veseli, da smo lahko organizirano igrali nogometno igro, kajti teh računalnikov ni bilo, filmsko predstav so bile, ampak tudi nisi mogel zmeraj zraven. Tudi vprašanje, kako so te starši pustili. To pomeni, šport je bil ena izredno gonilo za mlade ljudi v Sloveniji in če je bil organiziran, pa sploh. Tudi televizijskih, torej tekem po televiziji ni toliko bilo, če so pa bile, smo seveda vsi to gledali, čakali, videli smo tisto velike polne stadione in to nas je seveda prevzelo. To pomeni ta želja, volja za igranje nogometa, za napredkom je bila večja po moje kot danes, glede na to, da imajo mladi mnogo več možnosti. Kar pa ne pomeni, da tisti, ki se danes odločijo za nogomet in jih to pritegne, tudi dajo vse od sebe. In tudi seveda je pa
uspeti v nogometu danes težje, kot pa je bilo uspeti v nogometu včasih. Pa je za trenerja potem tudi težje danes delo z mladimi ali je bilo včasih težje delati z igralci? Mislim, da je bilo včasih lažje delati z mladimi, da so bili bolj disciplinirani, da so bili bolj potrpežljivi, skromni, z vsem zadovoljni, da je pa danes to malo drugače, da je treba pač v njih jih motivirati posebej, najti razloge, da bi se ukvarjali z igro. Zdaj starši pritiskajo na njih, včasih na nas, ben staršni pritisko, ker ni bilo možno, ni se dosti govorilo o profesionalnem nogometu, redkim je to tudi uspelo. Jaz dolgo časa nisem sploh vedel, kaj je to profesionalni nogometaš, čeprav sem že treniral ne vem koliko časa pri mlajših kategorijah. Dočim danes je pa ta pritisk na mlade, da bi naj uspeli in s tem finančno reševali svojo eksistenco, pa tudi eksistenco staršev, ta pritisk obstoja in zaradi tega je tudi delo trenerjev nekoliko bolj otežano. Ampak zahteve v igri so večje, kot so bile včasih. Danes je igra mnogo hitrejša. Pa precej več informacij v bistvu mora igralec imeti, da lahko deluje. Meni je v bistvu najbolj zanimiv ta časovni prostor, v katerem se danes igralec znajde. Se pravi, od momenta, ko pride v prostor, da bo sprejel žogo, časovni prostor, kjer bo sprejel žogo in potem, da jo more ponovno odigrati. Pa da prepozna situacijo okoli sebe. Ker če se vrnem na tisto mentorstvo prej nazaj, ko sem ga omenil, ne, meni, glede na to, da sem vključen v to usposabljanje trenerjev, se mi zdi, da samo usposabljanje ni slabo, da bi ga pač bilo potrebno nujno prevetriti, sicer se to ravno zdaj dogaja, tako da upam, da Brane ne bo jezd na mene, ko sem še dodatno izpostavil. Sem pa opazil kot vodja nogometne šole, ko sem deloval v Velenju, da je mlad trener prišel na trening pripravljen, vse super, ampak ni opazil situacij na terenu. Kot primer, ne vem, bomo mi trenirali pressing, ne, pa ni bilo pressinga ali pa niso bile razporeditve takšne in potem v bistvu v teh momentih, ne, sem jaz ravno ugotovil za nazaj, ne, ko smo mi dva sedela, pa je meni bilo pač fascinantno tudi vaše vprašanja, ki so bila meni postavljena, kako jaz razmišljam o določenih situacijah. Ne? Pa kasneje rečemo, ko sem rekel, ali je bil to Marjan, ali je bil Marjan Pušnik, ali pa Miloš Rus, ali pa, ne vem, tudi Branko Zupan, pa še kdo drug, je bilo ravno to, da ugotavljaš, da se ne posvečaš določenim situacijam. Tako kot ste vi rekli, se mogoče, da ste šele z Jeffom ugotovili, koliko so te igralne oblike, ali pa ko ste osima opazovali, koliko je pomembno nek detalj znotraj, da ga znaš potem tudi predstaviti igralcem. Ne? Ja. Ker samo, da ti rečeš, mi treniramo pressing, ok, oni nekaj počnejo, ampak da jim predstaviš, kaj v resnici pomeni pressing, da bojo oni lahko potem to ponavljali. Ne? Mladi treneri imajo problem razlage, demonstracije, da pokažejo bistvo in da bistvo kratko, jedrnato povejo igralcem in potem, ko razložijo nalogo in ko demonstrirajo, ko igralci delajo, morajo biti sposobni opaziti napake. In tu je že prvi problem, ker ne opazijo tako dobro kot tisti, ki ima izkušnje. Tisti, ki ima izkušnje, tako vidi. Že pričakuje, kje bodo napake, ker ima toliko izkušnje, da ve, kaj se dogaja. Dočim, naslednja zadeva pa je, tudi napak, ne da samo, da ne vidi napak, tudi odpraviti jih ne zna. To ima probleme, kako te napake odpraviti, na kak način. Jaz, na primer, zdaj nekaj pomagam pri Slovanu že nekaj časa. Občasno prijem na trening, pa opazujem. In vidim tudi, kako demonstrirajo trenerji. Oni tako hitro, naprimer desetletnemu otroku, tako sunkovito, silovito, hitro demonstrira, da on sploh ne more opaziti, kaj se je v tem gibanju sploh dogodilo. Ne? Čeprav je tista prva demonstracija mora biti taka, da je čim bliža realnosti, pozneje mora biti pa demonstracija karikirana, da se z nekimi povečanimi gibi pokaže tisto, kar je bistvo v tem. Potem se pa lahko ta element tehnike
razbije na posamezne dele, to pa tako, tako poznamo iz šolanja trenerjev po analitični poti, kjer se posamezen del vadi, potem se pa ti deli združujejo v celoto. In, ampak izkušnja je tisto, kar je izredno pomembno. Moraš imeti pa tudi teoretično znanje. Ti moraš vedeti, kaj delaš, s čem se ukvarjaš, da se ne boš ukvarjal z tehniko, pa boš mislil, da delaš na kondiciji. To pomeni, te stvari morajo biti ločene in to, zato pa nekdo, ki ni igral nogometa, tudi s tem, če že naredi trenersko šolo C, na primer, bo izredno težko kar naredil. In hvala Bogu je, da tisti, ki ni igral nogometa, ne more priti na šolanje. Te izkušnje, ki ti kot nogometaš dobiš, od procesa treninga, od tekmovanja, od sodelovanja v slačilnici, to so take stvari, ki se ne daje naučiti. Mogoče bi lahko enako rekli tudi za sodnike v tem smislu. Jaz mislim, da če nekdo ni sodil, ne more občutiti igre in če ne občuti igre, ne more torej inteligentno oceniti nekih situacij v igri in pravilno dosoditi. Mislim, da ne more. Da pa lahko da sodi, imajo sodniki precej boljš narejeno, kar se tiče samih teh talentiranih sodnikov imajo močne mentorje zadaj, ki jih učijo in so z njimi in jih kontrolirajo in točkujejo. No, mislil sem predvsem z teh igralskih izkušenj, da ti znaš čutiti, pa imeti prvo osebno izkušnjo, kak je igrati, prepoznavati te stvari najprej kot igralec in potem tudi normalno lažje kot trener. Jaz bi tule še vprašal, kar se trenerje tiče, ko ste prej omenjali ta razvoj, pa nemške trenerje, pa tak, kaj je po vašem nek sodobni model trenerja, ki je recimo zdaj najbolj aktualen, pa kam bi se po vašem tudi razvijalo to naprej? Težko je zdaj to oceniti, ker to je osim nekoč rekel, pa se z njim strinjam, da obstajajo tudi trenerji, ki so nepoznani, pa delajo izredno dobro. Pa delajo strokovno kvalitetno, pa imajo izkušnje, pa se pojavljajo tam na ravni druge, tretje lige. Ne? Zdaj mi vidimo samo tiste, ki so uspešni na najvišji ravni. Ne? Zdaj tu bi rad izpostavil zame trenerja, ki je inovator, to je Sepp Guardiola. On je pa tako postavil igro, to kar sem jaz prej omenil, da ko napadaš, ko imaš iniciativo, moraš zelo paziti, da ne bo zdaj dobil gol. Ne? Zaradi tega mnogi trenerji ne želijo napadati. Oni rajši igrajo na kontro, pa kaj bo? Pa bomo bojni igrali na kontro, pa igralci bojo žvižgali, pa bojni se bo vračali. Pa dobro, nekaj se bo zgodilo. Ampak, vidite, Guardiola je pa eden redkih, ki ima tako organizirano igro in takšen izbor igralcev, posebno pa je to stvar njegovega procesa treninga, da igra vsako tekmo na to, da izvaja pritisk, da igra napadalno in da izigra nasprotno moštvo, ki je zelo zgoščeno in zelo agresivno in ima redno rezultate. To meni, on je en redkih trenerjev, ki se zelo redko brani, kot osnovo postavi branje na svoji polovici, tudi kdaj mogoče, pa potem naproti napad. Ampak, torej jaz mislim, da je on zame po tem pristopu ni nasprotnika, ki ga on ne bo premagal. Lahko se pa zgodi, da tudi zgubi. Zgubi pa proti, to je pa zanimivo, proti kom, zgubila proti istim trenerjem in to so navadno nemški trenerji, ki imajo znotraj igre nekaj še drugačnega, kot ima Guardiola, to je pa izreden pressing, izredno agresivna igra, ki ne dovoli njegovim vrhunsko tehničnim usposobljenim igralcem, da bi igrali. Vidite, da ima on tisto tika taka, pa tisto žogo podajajo, pa mučijo nasprotnika, pa čakajo, da se bo kaj odprlo, pa bo neka napaka, pa bo gol. Ne? Oni pa ne dovolijo njim tega tika taka igre, pas igre, kot pravimo. Oni jim to žogo vzamejo in grejo direktno proti golu, zopet agresivno. Ampak zakaj pa Guardiola je 10 tekma fore v tej angleški ligi, drugi treneri, ki ga pa tudi premagajo občasno, to je Klopp, pa je tudi Chelsea, Down, imajo pa tok in tok pik manj.
To pomeni, da on Guardiola s svojim pristopom inicijative napadalne igre v bistvu za tisti nivo lige, angleške lige, je vrhunska stvar. Zdaj se pa lahko zgodi, da v ligi prvako pa pride nekdo, ki pa ima tudi vrhunske zadeve, ampak plus, ampak ne na taki ravni, recimo tehniko, organizirano igro, kot ima, ali pa individualno sposobnost igralcev, kot ima Guardiola, ima pa to agresijo. In proti takim ekipam ima Guardiola problem. In to je edini problem, ki ga on ima in zato se lahko tudi zgodi, da bo to tekmo zgubo. Čeprav mislim, da on trikrat zaporedoma proti Chelsea ne more zgubiti. Da? Ampak hočem pa reči, da trener, ki toliko preizkuša, ki išče nove kombinacije, variante, ki želi to, kar želi publika, da napada, včasih celo malo dolgočasno, ker pač s tem, ko žogo drži, s tem, ko on žogo drži, s tem on ne mora dobiti gola. Ampak nasprotna ekipa se pa muči, ker mora teč, mora pokrivati. In potem neka napaka se pa dogodi, ali igra ena proti ena, pa prije do izigranja, pa spet neka številčna premoč, pa prije do nekega gola. Ne? Jaz bi tu edino rekel, meni je bilo fascinantno, da igralci, ki so bili pod njim v Barceloni, so govorili, da jih je Guardiola pripeljal v bistvu zadnjo napadalno cono in od tu naprej so več ali manj imeli prosto igro. Ne? Ja. Se pravi, neka individualna kvaliteta. Imam pa občutek, da je v Cityju on precej spremenil zadevo in je tudi v zadnji tretjini precej bolj konstantno se mu ponavljajo, se pravi, ideje. Imam občutek, da je tu on precej naredil napredka. Moram pa jaz reči, da mene fascinira Guardiola isto v Barceloni kot v Cityju ali pa tudi v Bayernu me je fasciniral predvsem ta njegov drug napad. Ne? Se pravi, po zgubljeni žogi pritisk teh 5 sekund, ko so jih imeli in potem v bistvu še enkrat sposobnost napadanja. Ne? To je imel po moje v Barceloni res zelo dobro, pa zdaj v Cityju ponovno. V Bayernu pa mogoče za otenek slabše. Bi pa jaz zdaj tu vprašal, kakšen bi danes, glede na to, da verjetno v Trbovljah ste vi imeli več ali manj enega pomočnika, pa trenerja, vratarja, ste še imeli kaj drugega od pomoči na terenu? Ja. Veste kaj, povedal bom tudi en izraz, ki ga je povedal en Dan Šlehtman, to je Nobelov nagrajenec, ki je rekel, če hočeš biti vrhunski na svojem področju, je potrebno dvoje, da si vsestransko razgledan, in da si resnično močno specializiran na svojem področju. To pomeni, ti, če hočeš danes voditi nogometno moštvo, si ti vodja štaba. Ta štab pa sodijo ožji sodelavci, ki so vezani na, to je prvi pomočnik, drugi pomočnik, tretji pomočnik, ki so vezani na delo z moštvom, lahko nekoliko več na taktiki, več na tehniki, potem na nekaj... Zdaj, koliko ste vi imeli pomočnikov v Trbovljah? V Trbovljah, jasno, enega pomočnika. Kaj pa zdaj na zadnje, na Japonskem? Po Japonskem sem imel pa dva pomočnika, pa sem imel dva kondicijska trenerja, pa trenerja vratarjev, pa imel sem enega trenerja, ki je bil zadolžen za delo z igralci, če je bil igralec poškodovan, lahko trenira, ampak ne z moštvom, pa trenira zase, to se je pol fizioterapeut, pol trener. To je, nacija je tak trener, ne? Ja, jaz, to je moja funkcija. A ste imeli pol redne sestanke s tem štabom, recimo pred treningom, da ste se dogovarjali kako in kako je potekala komunikacija? Ja, mi smo imeli, ja. Mi smo prišli eno uro prej na sestanek in sem jaz predstavil na tabli ob mojem prevajalcu ali pa že uro 15 prej, na prevajalcu, ki smo razložila, kaj bomo trenirala, sem pa enkrat tedensko redno imel sestanek s trenerji, da sem tedenski ciklus predstavil, kaj bomo delali, kateri dan. Sej tako je tako, smo delali ponedeljkih isto, zmeraj smo delali ponedeljkih isto, torkih isto v sredah, zato da smo bistvene stvari ponavljali. Vidite, tu je zopet ena zadeva, ki jo trener mora dobiti na osnovi izkušenj in v razvoju, da ve, kaj je bistvo in to ponavlja.
In ampak je pa tu seveda sobi problem. Če ti bistvo ponavljaš, se tudi tega bistva hitreje naučiš. Ampak če pa to postane dolgočasno, pri meni je že malo postalo dolgočasno in igralcem ni bilo všeč, čeprav smo bili prvi z ekipo, ki bi naj spadla. To sploh ne moreš razumeti. Ampak je bilo, ne? Res. In potem, ker so te moji Japonci, ne, ki bi rekel nekdo, jaz to sem prvič doživel, da so oni rekli in spoznali, ne, to bi pa lahko tudi mi delali, pa celo boljše. To, kaj delate vi, vsak dan pač nek določen ritem, pa te vaje, ki na koncu smo zmagovali, ne, bi pa mi tudi lahko, ampak celo boljše. Ne. Zato, ker so oni mislili, da je to tako enostavno, da pa oni bi pa boljši, ker niso v bistvu razumeli, oni niso vedeli, da jaz delam bistvo, oni pa v bistvu se ni sanjalo, pa ko sem jaz njim to razlagal, oni niso. In potem so šli k predsedniku kluba in so rekli, da naj meni reče, da bi radi oni trenirali sami, jaz pa ne samo gledam. In potem sem jaz rekel, dobro, lahko, ampak bo delali to, kar bom jaz rekel. Ne, to pa ne bi. To pa ni šlo, jaz nisem pustil in je nastopil konflikt. In posledica tega je bila, da smo iz prvega mesta padli na četrto, da smo petkrat tekmo zgubili, mene so menjali. Ekipa je potem prevzela tisti pomočnik, ki je bil tak proti meni, ki bi on rad se delo sam. In so 11 tekmo zgubili, postali v ligi, drugo leto izpadli iz prve lige v drugo. Zdaj so pa že štiri leta v drugi ligi, trenutno je Omija na zadnjem mestu. Zanimiv fenomen, da če postane stvar prelahka, si jo hočemo zakomplicirati ljudi. Ja, oni mislijo, da bi pa oni boljše delali. To jaz je... težki muki prišel do tega, kaj je važno za to ekipo, da jaz to ponavljam. Res pa je, da bi moral tiste vaje malo bolj spreminjati, ampak jaz nisem mogel, jaz sem bil toliko obremenjen v tej koncentraciji in tem, da nisem mogel tistih vaje toliko menjati, pa sem rekel, bom pa še naprej iste delal. Ne? Jaz sem mogel vaje menjati, pa razvijati pa iste stvari. In bi onim igralcem bi to postalo bolj zanimivo, razvijal bi pa iste. Ne? Jaz bi sam tam še nadaljeval male nace prehiter noter skočil. Mi smo prišli do teh pet pomočnikov, se pravi trener vratarjev in na koncu je bil šesti ta, ki je delal z igralci, ki so se vračali po poškodbi. Koliko je bilo pa še potem fizioterapeutov, maserjev, zdravnikov? Pa tega? Fizioterapeuti še bili pa ni trije, zdravnik je bil eden zmerom tam. Potem smo imeli še kaj, tega za novinarje, kaj bi tudi zmerom prisotno na treningu, ker je... Kaj pa analitika za video, ja, statistiko analitika, pa to? Analitika, enga ali dva? Analitika smo imeli enega, okay. Ki je, zdaj smo zdaj na zadnjem. Samo je pa res, da oni se vsake toliko časa, po parih letih, dve, tri leta je na tej poziciji, potem pa gre na drugo pozicijo, tako da vsi vse pozicije spoznajo. Razen trener vratarjev je tisti, ki je bil nekoč golman. Ja. Glavnem, vi ste imeli štab 10 ljudi najmanj, se pravi, na Japonskem. A bi imeli danes še koga zraven ali je to dovolj velik tim bil za vas? Mi nismo imeli diagnostika, to, kar ima danes v Evropi klubi, ki vzame kri pred treningom in ugotavlja na osnovi analize krvi, kakšno intenzivnost treninga bo neki igralec sprejel ta dan. Jemlje tudi seč, na osnovi tega tudi že ugotavljajo. No to zdaj nace tebe čakam, da se hitro skočiš noter, pa vprašaš, kaj so pa oni uporabljali? Kaj ste pa vi uporabljali v resnici za kontrolo, koliko so igralci utrujeni, pa koliko intenzivn trening se lahko dela? To je bila pa balkanska metoda, to je bila pa čisti občutek. No se to. To sem vas prej že hotel vprašati. Glede na vašo zelo tak študioznost in akademskost, koliko igra vse in ta občutek vlogo, ali pri prepoznavanju tega, koliko je igralec utrujen, ali pa tudi pri prepoznavanju tega, koliko sprejemajo ideje in kako je na splošno neko vzdušje v ekipi. Ja, veste kaj, pri Japoncih je to težko. Ne? Oni vsi pridejo zmerom z nasmehom. Vse je nasmeh, ne veš pa točno, kaj je res. Ne? In v bistvu je pa ta nasmeh zato, ker je to stvar njihove kulture. Ne? Meni sta včasih prišla Novaković, in pa Ljubljankić, oba na pol malo nasmejana, ne,
sta rekla, veste kaj, igralci pa prosijo, da danes ne bi tako močno trenirali. to je bila vaša metoda. Je bilo dobro, da ste imeli kajega Slovenca zran za komunikacijo. Pa. Ja, meni niso upali reči, pa tudi niso rekli tema dvema mojima Japoncema, ne, ki sta znala slovensko, ali pa včasih. Ne, tema dvema so pa rekli. Ne, in potem sem jaz malo pa upošteval. Jaz sem malo upošteval in sem pol analiziral igrače, kjer bi lahko bil malo bolj utrujen, malo manj pa. Ampak hudič je to, ker jaz nisem pač bila to pripravljen, da bi znotraj nekih iger pa nekih vaj, da bi imel to tako organizirano, da bi pač dobro, lahko nekomu rečeš, imaš pauze 5 minut pa 3 minute, pa pol ga spet pokličeš, ne? Ampak tu moram reči, da imam premalo izkušnje. Ne? Ta občutek, moja velika napaka je bila tudi v Trbovljah, da sem imel igralce utrujene na tekmah. In potem je učinek slab. In lahko tudi tekme zgubljaš. Zato se mi zdi zelo pomembno ta človeški faktor vseeno, ne, pri treniranju. Ti lahko na papir stvari daš, pa super zgledajo, ampak na koncu vsi imamo še druge stvari, pa stresorje v življenju, ne samo tisto, kar se na terenu dogaja. In to je sigurno velik del. Jaz bi tu zdaj, ja. A se ho imaš še kaj za vprašati, Nace? Mislil sem malo prešaltati, tako da če boš tu nadaljeval. Ja, jaz sem pa mislil v bistvu vprašanje zadnjega gosta, pa da gremo v zadnji del pogovora mogoče. Ok. Ali si hotel še čist kako drugo temo? Hotel sem sam glede selekcije malo še mogoče vprašati, kar se tiče, ali recimo vi, ko ste prišli tja v klub, ali ste vsem vašo idejo ali pa nek model igre prilagajali tistemu, kar ste imeli, torej materialu igralcem, ali ste prišli z neko idejo in kakršnikoli so igralci, bote iz njih naredili to. Oziroma, kaj so vaši bili tisti faktori za selekcijo igralcev? Jasno je, vse je treba upoštevati. Treba je upoštevati najprej kvaliteto igralcev, treba je upoštevati značilnosti nogometa, ki ga naprimer v tej ligi se igrajo, naprimer na Japonski. Treba je upoštevati idejo, ki jo ti dobiš kot trener, da bi organiziral igro. Zato, ker je bistvo igre sodelovanje, in če je bistvo igre sodelovanje, je treba najti nek način, kako bomo sodelovali, da bomo uspešni. Pri tem pa upoštevam kvaliteto igralcev in pa neke zakonitosti moderne igre. Moderna igra, ko gledaš vrhunsko ekipo, vidiš, kaj se tam motor dogaja. Zdaj pa razmišljaš, kako bi se jaz tej igri približil, ali bilo možno s temi mojimi igralci na tak in tak način, s takim procesom treninga. In še en kriterij je, vsaka tekma, analiza tekme. To pomeni, ko jaz tekmo odigram, ja želim vsako tekmo zmagati, če je to mogoče. Ko sem tu vzel ekipo v Jeffu, je bila čisto spodaj in so menjali trenerja zaradi slabega rezultata. Jaz sem prišel v mesto tam sredi prvenstva, junija, in je bilo jasno, da jaz želim tekmo zmagati, a istočasno moram analizirati igro, da vidim, kaj je dobro, kaj je slabo in to slabo takoj popravljati na procesu treninga. Po drugi strani pa pripravljati tisto igro, na katero jaz mislim, da bom pa z njim imel rezultat. To pomeni modernejšo igro, tisto, kar sem prej rekel, da opazujem druge, pa da vidim, kako bi jaz lahko torej bil konkurenčen in da bom dobil neko stabilnost. Vidite, to so te kriteriji in kaj se mi meni, da vam točno čist povem spet praktično, v OMI sem prevzel ekipo, prve tri mesece, 10 tekem, 6 porazov, 2 neodločena, 2 zmagi. In če bi še eno tekmo zgubil, bi me omaknili. Ampak, ker sem pa jaz ves čas pripravljal tudi za tisto moderno konkurenčno igro, ob tem popravljal napake na osnovi analize tekem, se pa zgodil trenutek, ko smo 21 tekem nismo zgubili in smo postavili rekord. 12 zmag pa 9 neodločeni. Ta rekord se zdaj velja, ampak je zdaj eden zelo blizu tam, Kawasaki Frontale. Samo to je bila ekipa, ki je se reševala iz pada. Zdaj vam hočem reči, jaz sem na tem tako presenečen, ne? In zato zdaj poimenujem ta način, ta pristop, ki sem ga prej, tista metodika učenja, je slovenska metodika, torej
slovenski način, ampak slovenska metodika učenja igre. Zato, ker je to vse tisto znanje, ki ga je Ezner že postavljal, ki smo ga skupaj potem razvijali in ki je meni zdaj bruhnulo ven. In sem bil sam začuden, pa vsi okoli, kaj se tu dogaja. In če se ne je pol drugi čude zgodil, da so oni trenerji hoteli sami to voditi, ker so mislili, da bo to lahko, bi mi bili prvi na koncu ali pa kaj zem, vsaj drugi, tretji bi bili. In otak, tu sem jaz dobil take izkušnje, ampak jaz jih znam dati v razne predalčke. In približno vem, kaj se je zgodilo. Res pa je, še enkrat pravim, če ne bi imel teh dveh Slovencov, reprezentantov, ne vem, če bi bili tako uspešni. Ampak potem, ko sem tam včasih so prišli trenerji moje treninge gledati, pa se po treningu spraševali Japonci, kaj je, pa sem pa tja, sem rekel, vse vidite, imam dva Slovenca dobra. Je pa jedno rekel, ja, veste kaj, tudi drugi imajo dobre, ampak nimajo take igre, pa takega rezultata. Ne, hočem reči, to se je zgodilo in zdaj jaz to analiziram in meni je žal, da jaz v tem zdaj sedem let nisem dobenega drugega mogel trenirati. Dobro, v Sloveniji se nisem trudil, da bi kaj treniral, ker so razmere take, da vprašanje, če bi s tem pristopom sploh lahko naredil, ker je toliko motečih faktorjev, zunaj pa druge pa nisem mogel več priti zraven, da bi ta model, ta pristop poskušal zopet preveriti, a je to to ali ni to to. Ampak imate pa ta svoj model, imate zelo dober predstavljen v tej svoji knjigi Jeff United, ne? Ja, ja, Jeff United je bila že posledica. Jeff United je bil tisti, ker sem forsiral igralne oblike in ker sem začel z zaključkom napada. To meni igralne, tudi čist normalno zadevanje vrat, potem pa to z igri, v igralnih oblikah, razne situacije. In to je meni tam dokazalo, da z igralnimi oblikami se to da. Tam še jaz nisem imel te metodike, kot je ta dinamična tehnika, to tako razbito. In potem jemljem te vaje ven po občutku, kaj bi bilo dobro, da bi popravil in kaj bi bilo dobro, da bi jih pretegnil na treningu, da ne bo preveč dolgočasno, ampak da razvijam bistvo. Do tega sem zdaj prišel, ampak žal naprej ne gre več. In zato pravim, da je to slovenski, eno je slovenski model strokovnega dela, to je tisto, kar je ena celovita zadeva, druga je pa slovenska metodika učenja igre. To je pa to. No, tu imam pa zdaj naslednje vprašanje naslednjega gosta, ki bo pa za vami, pa bomo probali odkriti, kdo je to. No. Zanima me, glede na vaše bogate izkušnje in pa dolgoletno delo v nogometu, kako ste spremljali razvoj nogometne igre skozi čas in kaj napovedujete za naš priljubljeni šport v prihodnosti, v katero smer se bo zadeva razvijala in kaj pričakujete, da lahko tukaj izkoristimo Slovenci kot našo največjo prednost? Ja, to je kar kompleksno vprašanje. Zdaj, na osnovi govora nisem prepoznal te osebe, ampak mislim, da je dokaj na visoki ravni, ker je postavil vprašanje tudi temu ustrezno. No, naslednji gost naš bo Matej Oražem, športni direktor nogometnega kluba Domžale. Ja. Ravno zaradi tega, ker Domžale zelo dober imajo postavljeno nogometno šolo, tudi dober selekcionirajo trenerski kader, in smo se v bistvu odločili, da bomo tudi zaradi tega, da nam mogoče oni predstavijo, v čem se razlikujejo Domžale od ostalih klubov, da so uspešni, zdaj že kar eno lepo vrsto letno. Zdaj pa, če bi se vrnemo potem na vaš odgovor, kje vidite vi ta slovenski nogomet? Ja, jaz najprej treba odgovoriti na to, zakaj se v bistvu nogomet kot tak spreminja in razvija, ne? Tako kot se vsaka druga stvar. Namreč tu gre konkretno za borbo dveh nogometnih faz. Ena je borba, torej napad proti obrambi in obratno. To pomeni, skozi določena obdobja postaja v okviru sistema igre, postaja napadanje uspešnejše proti branjenju. To pomeni, da dosegamo več golov, kar je zanimivo za gledalce, ampak trenerji in pa igralci se pa zvera s tem ne strinjajo
in poskušajo najti neke nove rešitve v času branjenja. In ko postanejo zopet uspešni, ko ima nasprotna ekipa, ki napada, probleme, da bi zabila gol, potem prije spet do nekih sprememb v času napadanja. To meni, nenehna borba med napadanjem in brambenje je osnovno gonilo spremembe nogometne igre. Ob tem pa prije svoje do pomoči različne, torej proces treninga se je postal kvalitetnejši, druge strokovne stroke in pa znanosti, njihove informacije se zmeraj bolj uporabljajo. Zdaj, konkretno pa igra, zaradi tega, ker je prostor, kjer je igra, zmeraj manjši, kjer je zmeraj bolj zgoščeno, postaja nogometna igra zmeraj hitrejša. Če ni dovolj hitra, je ni mogoče izigrati nasprotnika v tem zgoščenem prostoru. Za hitro igro morajo biti boljše tehnične sposobnosti igralcev. Za hitro igro mora biti sposobnost inteligence igralcev, reševanja časovno-prostornih problemov v igri mora biti hitra, močneje, hitrejša. In zdaj imamo že dva problema. Prvič, inteligenca je prirojena. Drugič, hitrost je prav tako prirojena. To pomeni, da moramo najmanj, kar je pri mladih nogometaših, iskati hitre nogometaše, ki so že v mladosti hitri, ki bodo zmeraj hitri, posebej, če bomo še trenirali, in pa igralce, ki imajo smisel za igro. Zdaj, v drugi stvari je pa, da bo zgoščenost prostora zmeraj večja, da bo tudi agresivnost, dvoboj zmeraj večji, zato je tudi moč, eksplozivnost, štartna brzina, obvladanje žoge v takih pogojih, to je tu ni samo prva žoga, je potrebno tudi biti izvest dribling, kajti Messijo, če Messijo vzamemo dribling, Messija ni več. Messi je pa sposoben driblati tudi v zgoščenem oskem prostoru, ko ga pokrivajo in štartajo. To pomeni, zahteve v procesu treninga se zelo večajo. Jasno je, da vemo, kam igra gre. Zdaj, to je, jaz sem teoretično to obdelal, zdaj pa treba samo vrhunske ekipe pogledati, analizirati, kaj se zdaj to v igri dogaja. Kakšne so rešitve teh ekip, da kljub vsemu ustvarjajo priložnosti, pa da izigrajo nasprotnika, ali pa kakšne so rešitve ekip, da vzamejo žogo, da blokirajo nasprotnika, pa da imajo hitro kontro. Tu pa teorija zahteva, da se pogleda v prakso in se o tem napiše. In imamo zadevo. Zdaj, stroka je zmeraj pomembnejša v nogometu in zmeraj večja je. O stroki govorimo od 1863. Leta, ko so nastala prva nogometna pravila in se nogomet ločil od ragbija v Angliji. Od takrat naprej imamo profesionalne trenerje, imamo profesionalne nogometaše, imamo množico ljudi, ki kakorkoli živijo od nogometa, ki se vsakodnevno poglablja, ki raziskuje, ki piše in to je znanje, to je stroka, ki gre nekaj naprej. In Slovenci, kot sem že prej rekel, če ne bomo tukaj sledili, nas zaradi tega, ki nas je tako malo, ne bomo več sposobni ponoviti tistih rezultatov, ki smo jih imeli takoj potem, ko smo imeli svojo državo, ko so naši klubi opozorili nas v Evropi, ko so reprezentance opozorile nas, zdaj je pa ta zadeva zastala in če ne bomo tu prave reakcije, in mislim, da neke reakcije na nogometni zvezi niso prave, ne bom zdaj o tem preveč glasno govoril, ampak niso prave, mislim, da bo zelo, zelo težko najti neko perspektivo in da bo samo slučajno razen tega, kar se dogaja v Domžalah, pa še v nekaterih klubih, kjer delajo dobro z mladimi, kjer upoštevajo strokovne zakonitosti, kjer lahko tudi vzgojijo nogometaša, ga žal morajo prodati, zato da lahko preživijo, ampak vsemu je ta zadeva pač taka, da hvala Bogu, da imamo Domžale in jaz tudi ob tej priliki čestitam za zelo uspešno delo, vrsto let delajo dobro z mladimi in najle delajo tako naprej. Lahko jaz tu nekaj vprašam, ko sem prej že omenil belgijsko reprezentanco. Ne? Belgijska zveza je v, mislim, zdaj že dobrih 15 let nazaj se odločila za sistem igre pa za model igre in celotno zadevo potem prenesla na klube. Tako da so klubi igrali tisti, ki so potem polnali tudi reprezentanco po modelu ali pa
po sistemu, ki zveza nekje postavlja. Mislite, da bi to bilo dobro za slovenski nogomet, ali bi bilo to slabo? Da bi že, se pravi, od 15. leta naprej igralci več ali manj se učili enih in istih principov znotraj igre, ki se bodo potem normalno čez 10-15 let pokazale kot vrhunske verjetno v, na reprezentančnem nivoju ali pa, ali pa v prvi ligi. Mislim, to je pa druga največja žalost, ki je pri nas, da je model igre, ki je bil narejen za slovenska moštva, za slovenske reprezentance, ki sva ga skupaj naredila s profesor Brankom Eznerjem in sem jaz potem v tem napisal celo knjigo, konkretnim zahtevami, kako bi naj naša moštva medsebojno sodelovala v napadu, v branjenju, v času izgubljene odzete žoge in kako je to nekako v povezavi z sodobnimi trendi nogometa in če do tega nivoja skozi proces treninga in skozi selekcioniranje nogometašev, to je iskanje mladih talentov, ki so pravi in če z njimi dobro delaš, boš lahko razvil moštvo, ki bo konkurenčno v Evropi. In na modeli igre ni noben bauk, tu gre samo za nek način igre, za neke principe, ki so vidne v moderni igri in njihov prenos v naše okolje. To ne pomeni, da bomo mi igrali kot igra Barcelona, ker ne moramo tako direktno igrati. Ampak znotraj Barcelone je so neki načini sodelovanja, ki jih lahko mi tudi uporabimo. Podaja med dva nasprotna igralca, podaja za hrbet, podaja na tretjega, ali pa proti pressing. Tudi mi najmanj zaostajamo v smislu sposobnosti teka za evropskimi ekipami. Druga stvar je, če govorimo o hitrem teku, ampak kilometraža ni neka velika razlika med našimi moštvi in drugimi. To pomeni, mnoge stvari se dajo narediti in potem se prenešajo v klube in se tam poskušajo razvijati in pridemo do nekega načina igre, ki bo vse pošlo prisotno, kar pa ne ni šablona. Tu gre za, samo za neke zakonitosti. To isto, kot da bi napravil avto, pa zdaj ne bi upošteval nekih novosti, ki znotraj avta je. Seveda, če kupiš dačo, potem vprašanje, če bo. Ampak vsi drugi avtomobili imajo tiste osnovne principe narejene, da avto lahko gre. In mi pa bežimo od tega. In ko smo onkrat imeli sestanek na nogometni zvezi in sem jaz pokazal tisto knjigo, ki je stara, čakaj, ko sem jaz bil selektor 1994, takrat smo to napisali, koliko je to staro? To je 6 let, to je 27 let je ta knjiga stara, zastarela, nič novega ni in ko je bilo govora, da treba novo napraviti, je bila večina udeležencev na tem sestanku proti. Da mi ne bomo zdaj igrali isto kot Barcelona, ker ljudje ne razumejo, kaj je to model igre. To ni naprej določena zadeva, to so neke usmeritve znotraj igre. Ja, to je tisto, kar smo se prej pogovarjali. Se pravi, principi in igralca skozi ponavljanje pripravi do tega, da prepoznava situacijo in da potem to lahko tudi uporabi kot pripomoček za to, da bo bolj uspešno v igri. Torej, vidva, recimo, ko govorita o modelu igre, ne govorita eksaktno o nekem sistemu, postavljenem točno igralnem, recimo, da se igra vsi klubi 4-4-2 ali pa karkoli že, ampak samo o principih znotraj. Tam je priporočeno lahko več sistemov. To meni lahko 2-3. Lahko je osnovni sistem, ki se trenutno največ uporablja, recimo, v mednarodne merilo in ki bi glede na kulturo, glede na našo preteklost, glede na naš značaj, bi Slovencem to nekako bolj ustrezalo. Nam, glede na našo zgodovino, nam branjenje bolj ustreza kot pa napadanje. Zato, ker smo se zmeraj mogli braniti pred sosedi, pred tujci in tako naprej. In še ena stvar je, en filozof je rekel, da je bistvo nogometa to, da se prikrademo do tabora sovražnega plemena in jim ukrademo njihove ženske. Ampak za Slovence je bilo pa to, da smo zmerno mogli čuvati naše ženske, ker se nam hodili drugi ukras. Zato smo mi v bistvu še zmeraj bolj obramno usmerjeni. Imamo pa dobro kontro, ne?
Ja, ampak, zdaj, ko imamo pa svojo državo, bo lahko že malo več napadali. Ne? Mogoče ne znam... lahko, ja, skozi nogomet razvijamo malo značaj naroda, ja, drugačen. Moramo napasti. To je Guardiola, tisti, ki nas moram, ki ga moramo malo več gledati. No, jaz bi v bistvu tu vas prosil, če bi pa vi vrnali kakšno vprašanje gospodu Oražmo. Ja, moram reči, da sem kar to, kar spremljam zdaj, mislim, vse nisem ne spremljam poglobljeno v slovenske lige, ampak rezultate spremljam, kako tekmo pogledam. Moram reči, da so Domžale nekako se rešile tega kriznega stanja, ki je bilo nekaj časa prisotno. Mislim, da je novi trener postavil stvari na svoje mesto in da je moštvo, ki poleg Mure, bi rekel, ima največjo stabilnost. Nima tako velikih nihanj rezultatov, kajti nihanje rezultatov je znak neke nesigurnosti, je znak, da nekje neke stvari ne štimajo. Če pa ni takih nihanj, je pa to znak, da je tu neka moštvo organizirano, da je tu prisotna neka skupna ideja, da so sposobni neke stvari ponavljati v igri in da to prinaša rezultat. To je en problem, čisto strokovni. Drugi problem pa je, da verjetno gre tudi za urejene medčloveške odnose, da gre za homogeno ekipo, ki je sposobna torej, pokazati visoko borbenost in na ta način tudi kompenzirati mogoče neke druge slabosti. Verjetno se ta proces zdaj dogaja v Domžalah. Torej, jaz na osnovi mojih izkušenj, mojega znanja, predvidevam, da je to to. In mu postavljam vprašanje, ali se je ta zadeva dogodila, ali je mogoče kaj druga. Če nisi prisoten pri moštvu, potem je težko meni ugotoviti, kaj je res najbolj pomembno pri njih. Lahko pa predvidevam, to pa imam znanja pa izkušenj, da vem, kaj lahko vpliva na rezultat in da poskušam nekaj iz tega analizirati. Po svoje pa upate, da vas bo presenetil z odgovorem, ker pol se bote nekaj noga naučili, ne, da se da to na drugačen način. Pa ne, sej. Moja krivulja že pade, gre dol, ne, nime ne gre več gor. Da bi šla 50 let gor, to bi malo težje. Ampak jaz vsem bi tu rekel, da tudi iz pogovora je zelo vidno, da ste še vedno povsem v nogometu, da živite ta nogomet tako zelo strastno. Midva smo umesene parkrat, smo se uspela tudi malo nasmehniti, ko ste padli v svoj uživaški svet nogometa in doživljanja. Da, jaz mislim, da smo kar dosti izčrpali. Jaz bi se vam zahvalil za... A bi še v naciji ti slučajno kaj vprašal? Ne bi nič več vprašal, da, hvala lepa. Jaz bi se vam zahvalil za sodelovanje. Vprašal bi še tu, vam je všeč takšen tip podaje, ki si lahko vzamemo v miru čas, pa malce več podebatiramo. Preden smo snemali, smo se pogovarjali, da niste sodelovali še na taki oddaje. Ne? Ja, vse tudi takih oddaj pri nas ni bilo. Ne? Takih oddaj, ki bi bile poljudno strokovne, ne? Ker bi po eni strani se pogovarjali na splošno o nogometu kot o fenomenu igre, ki je posod po svetu aktualen. Mi smo omenili našega pokojnega pisatelja Rožanca, ki je bil sposoben edini v slovenskem prostoru predstaviti nogometno igro kot fenomen 21. 20. stoletja in kot najbolj prestižno aktivnost v Evropi in svetu. In on pravi, da biti uspešen v nogometu pomeni biti. Je bilo premalo rečeno o nogometu kot o fenomenu in nogometu kot o prestižni zadevi, s katero se ukvarjajo v bistvu kulturno-ekonomsko, pa ne vem, kjer je smislu, še najmočnejše nacije v svetu in ima prestižno vrednost. To pomeni, da je ta oddaja ena izmed teh, da tudi z tega vidika predstavi malo nogometno igro,
Bolj pomembno je pa seveda, da predstavi tudi te za to strokovno ozadje. Kaj se pa tu znotraj v bistvu te igre dogaja, kakšne probleme pa pravzaprav imajo te trenerji, ki jih tako z lahkoto menjujejo, pa pridejo drugi, pa tretji in tako naprej, ne? Da jih bi vsaj dobro izplačali, pa da bi vsaj potem po tej plati nekaj imeli od tega. Ampak stroka je izredno kompleksna zadeva in znanje je pogoj, včasih pa lahko tudi vse štima in znanje in stroka, pa ni rezultata. In seveda, če v takej situaciji, na primer, klub prepozna, da njegov trener dobro dela, da je dobro postavil temelje, da je tudi prej že imel rezultate, da pa zdaj ni rezultata, takega trenerja bi jaz ohranil. In bi mu dal šanso in mu dal zaupanje, kaj ti slej, ko prej se bo iz tega dvignil, iz te krize in bo imel rezultat. Pri nas je pa to prehitro, ker niso sposobni oceniti, kakšne sposobnosti ima trener. Oni samo na trenutnem opazovanju na licu mesta ocenijo in hitro menjajo trenerja in s takim menjavanjem trenerjev nič ne rešijo. Bog nam daje čim več takih ljudi na tudi vodstvenih odločevalskih položajih. To je v bistvu bil cilj te oddaje. Ko smo se z Nacutom odločala, poskušamo res predstaviti malce globje in trenerski del in mogoče smo se danes malo manj dotikali samega selektorskega dela. Ne? Ampak smo pa na drugi strani tudi s kakšnimi težavami so se srečujejo igralci ali fizioterapevti ali zdravniki, se pravi vse ki so vključeni nekako v športu, se pravi ne samo v nogometu, ampak v športu generalno, s čim vse se srečujemo, je pa dejstvo, da nogomet je najbolj popularna igra in tudi najbolj pritegne. Dobivam pa občutek, tudi ko se zdaj pogovarjamo z ostalimi športniki, si včasih zelo težko nekdo, ki se pripravlja v olimpijskem ciklusu, si težko predstavlja, kaj pomeni narediti 5-6 tednov priprav in že biti v polni tekmovalni razpoloženosti in v bistvu iz tedna v teden ohranjati nivo igre, ki se ga pač pričakuje. No. Tako da jaz upam, da smo tudi z vašo tole oddajo predstavili, pa upajmo, da bomo še kdaj posneli tudi mogoče kaj več, kar se tiče selektorskega dela, ali pa mogoče predstavili kak model, nov model slovenskega nogometa ali pa igre. Smo postavili temelje za kako konkretnejšo debato, tudi to si mi dva želiva kdaj v prihodnosti, da se pa res spustimo mogoče malo globje v kako to zajče lukno kakšnega problema, ker ne nazadnje tudi strokovnjaki spremljajo tole oddajo in sigurno jim bo to zanimivo, tako da mi dva vas z veseljem povabiva še v kako oddajo, če boste pripravljeni, pa takrat udarimo novo debato, tako da seveda, ni problema. Ok. Nace bomo odpiskali, ne? Bomo, ja, tako. Ok. Odpiskali smo torej konec današnje epizode podcasta iz Centra Gol. Igor in Nace se vsem zahvaljujeva za poslušanje in vas seveda vabima k poslušanju tudi naslednjih oddaj, ki so dostopne na Spotifyju, Deezerju, Google Podcastu, Apple Podcastu, TuneIn, na YouTube in sproti dodajamo še nekatere druge platforme. Vabimo vas k všečkanju in sledenju, s čimer prispevate k še kvalitetnejšim vsebinam. In pa seveda vas vabimo tudi, da nas spremljate še naprej na Facebooku in Instagramu, kjer redno objavljamo izseke, novice in napovednike naslednjih gostov, katerim lahko tudi sami zastavljate vprašanje. Vesela bova vseh delitev te in pa ostalih oddaj in pa vaših komentarjev in povratnih informacij. Hvala vsem za podporo in se slišimo naslednji petek. Do takrat pa uživajte in lep pozdrav. Pa zabite kak gol. Pa zabite kak gol.